Lahko. Spoštovani gospe in gospodje, prav lep pozdrav na 11. forumu obrti in podjetništva, ki smo ga letos morali žal nekoliko prestaviti, pa vendar je ta predstavitev dokaj ugodna, saj smo zadeli ravno trenutek, ko je vlada sprejela tako imenovane reformne ukrepe in jih poslala tudi v Bruselj. Gre torej za trenutek, ko bomo lahko slišali tudi, kakšni so ti ukrepi in kaj pravzaprav ti ukrepi v povezavi z našimi zahtevami pomenijo za obrt in malo gospodarstvo in gospodarstvo kot celoto. Dovolite, da na začetku z velikim veseljem pozdravim v naši sredini tudi predsednika Državnega zbora Republike Slovenije, gospoda Janka Vebra. Dobrodošel, gospod predsednik. Predsednico vlade Republike Slovenije, gospo magistro Alenko Bratušek, dobrodošla. Našega resornega ministra, če smem temu tako reči, magistra Stanka Stipišnika. Podpredsednika vlade Republike Slovenije in ministra za notranje zadeve in javno upravo dr. Gregorja Viranta. Podpredsednika vlade Republike Slovenije in ministra za kmetijstvo in okolje magistra Dejana Židana. Predsednika odbora za kmetijstvo, gozdarstvo, prehrano in okolje Državnega zbora Republike Slovenije, gospoda Jakoba Presečnika. Državno sekretarko na ministrstvo za finance, gospo magister Matejo Vraničar. Državnega sekretarja na ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, gospoda Dejana Levaniča. Dobrodošel. Državnega sekretarja v ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport, gospoda Aljuša Pertinača. Dobrodošel. Med nami je prisotna tudi državna sekretarka na ministrstvu za notranje zadeve in javno upravo, magister Renata Zatler. Spoštovani drugi visoki gostje, spoštovani direktorji direktoratov na posameznih ministrstvih in se opravičujem, med nami je tudi državni sekretar v kabinetu predsednice vlade Republike Slovenije, gospod Gašper Mišič, iskreno opravičilo, lep pozdrav in dobrodošli. Seveda lep pozdrav velja tudi vsem drugim visokim gostom, članom in članicam obrtno-podjetniške zbornice, obrtnikom, obrtnicam, podjetnicam, podjetnikom in vsekakor lep pozdrav tudi vsem medijem. Pomen foruma slovenske obrti in podjetništva ali tudi zahtev slovenske obrti in podjetništva, s katerimi smo pričeli že v leto 1991, je bil večkrat v tem obdobju postavljen nekako ob rob. Veliko krat se je o teh zahtevah govorilo, da je to spisek želja, da je to nek neuresničljiv spisek malega gospodarstva. Prav en ta odmev je bil prisoten tudi pri realizaciji zahtev v preteklosti. Bila so leta, ko jih je bilo realiziranih več,
bila so leta, ko jih je bilo realiziranih manj. Pa vendar, če pogledamo zgodovino zahtev, moram reči, da to ni bil spisek želja. Da je veliko naših napovedi in zahtev, ki takrat, ko so bile izrečene, ni bilo uslišanih, kasneje pa se je izkazalo, da so pravilne, ali celo, da je takšne ukrepe oziroma podobne dokumente sprejemala celo Evropska unija. Ne bi želel kratiti časa, pa vendar bi želel, da izpostavim vsaj tri takšne primere. O problemu nastanka plačilne discipline smo opozorili v začetku 90-ih let, ob ukinitvi takratnega SDK, in takrat smo dobili od takrat aktualnega finančnega ministra preprost odgovor. To bo rešil svobodni trg. Ta svobodni trg nas je pripeljal tako daleč, kot to imamo neurejeno danes. Naslednja stvar, na katero smo posebej opozorili v začetku tega stoletja, leta 2002-2003, ko smo posebej izpostavili, da je potrebno male gospodarske subjekte obravnavati posebej, da enakost malih in velikih pomeni neenakost malih. Tudi na to je bilo veliko negodovanja, veliko posmeha ali tudi nerazumevanja. Rezultat tega je, da je Evropska unija sprejela akt za mala podjetja. Torej, naša napoved je že takrat bila popolnoma pravilno usmerjena. In še na en problem bi želel opozoriti, to je problem sive ekonomije, nelojalne konkurence. Ta problem smo začeli izpostavljati leta 1996. Res da je na našo inicijativo, na naše predloge bil sprejet zakon o preprečevanju dela in zaposlovanja na črno v letu 2000, vendar niso bili sprejeti ukrepi, ki bi dejansko zmanjšali ta obseg sive ekonomije, saj se je od takratnega obdobja leta 1996 do 2000 do danes po mednarodnih raziskavah obseg sive ekonomije le še povečal. In ne nazadnje, v zadnjem obdobju smo seveda v javnosti priča veliko govora o korupciji. Ta dva pojma sta medsebojno povezana. In lestvica, ki je bila pred tremi dnevi objavljena o korupciji na menedžerskem področju, ker je Slovenija dosegla slavno ali pa neslavno prvo mesto, in ko sem te primerjal države po lestvicah, sem ugotovil, da so na vrhu te lestvice samo države, kjer je obseg sive ekonomije blizu 30, pa vse tja do 50 in več odstotkov, ki velja za afriške države. In da so na repu te lestvice tiste države, kjer je obseg sive ekonomije najnižji, vključno za zadnjo Švico. Torej, zahteve slovenske obrti nam zgodovina kaže, da so tehtne, da so vredne premisleka in zagotovo, da lahko predstavljajo eno veliko pomoč izvršni in zakonodajni oblasti pri kreiranju zakonodajne politike. Prosil pa bi uvodoma k forumu za uvodno besedo našega predsednika, gospoda Aleša Kovca. Spoštovani gospod predsednik Državnega zbora, spoštovana gospa predsednica vlade, spoštovani ministri in državni sekretarji, spoštovani predsedniki in sekretarji območnih obrtno-podjetniških zbornic in strokovnih sekcij pri obrtno-podjetniški zbornici Slovenije, kolegi obrtniki in drugi visoki gostje. Dobrodošli na 11. forumu obrti in podjetništva. Veseli smo, da se je vabilo na naš forum odzvalo državno vodstvo s tako močno zasedbo. Zavedamo se, da so v teh kriznih časih vlada in organi v sestavi polno obremenjeni,
Zato se vam vsem skupaj iskreno zahvaljujemo, ker ste si vzeli dragoceni čas za osebni pogovor s predstavniki obrti in malega gospodarstva. Obrtniki in podjetniki bomo pozorno prisluhnili vaši predstavitvi ukrepov za izhod iz krize. Prav tako pa vas bomo seznanili s svojimi težavami in vam predlagali rešitve, za katere menimo, da so v skupnem interesu vseh, ki si prizadevamo za dobrobit slovenskega gospodarstva. Predloge za reševanje težav v obrti in malem gospodarstvu nasploh smo zbrali v obliki zahtev slovenske obrti in podjetništva. V preteklosti se je, kot že povedano, izkazalo, da je večina realiziranih zahtev pripomogla k razvoju slovenskega gospodarstva, nerealizirane pa so povzročile veliko nepotrebnih težav. Novela obrtnega zakona, ki jo je Državni zbor sprejel aprila 2013, korenito spreminja obrtniško organizacijo. V tem trenutku bi bilo nesmotrno izpostavljati dobre in slabe plati uzakonjenih sprememb, vendar ne moremo mimo dejstva, da čas splošne finančne in ekonomske krize prav gotovo ni najbolj primeren za to vrstne družbene eksperimente. Gospodarstvo potrebuje močne zastopniške organizacije, vlada pa kakovostnega sogovornika na strani realnega sektorja. Javnopravni način organiziranja zastopniških organizacij zagotavlja vsaj deklarativno enakopravnost članov, ne glede na njihovo velikost in ekonomsko moč. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije se ves čas zauzema za javnopravni status vseh gospodarskih zbornic. Zagovarjamo tudi enakomerno porazdelitev bremena financiranja na vse gospodarske subjekte, saj so vsi neposredno ali posredno deležni bonitet, ki nastajajo kot produkt uspešnega delovanja gospodarskih zbornic. Ne glede na novo obliko organiziranosti, se bomo v Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije trudili zastopati javni interes malega gospodarstva, torej tudi tistih obrtnikov in podjetnikov, ki niso in ne bodo člani naše zbornice. Objektivno dejstvo pa je, da bomo lažje prepoznavali in si bolj zavzeto prizadevali za uresničevanje interesov tistih panog, ki bodo številčneje zastopane v članstvu. Pričakovati je tudi, da bo imela Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije v dialogu z zakonodajalci odslej manj možnosti za sklepanje kompromisov. Prostovoljni člani bodo namreč z izstopanjem iz članstva sankcionirali popustljivost ali neuspešnost zbornice pri zaščiti njihovih interesov. Pred nami so torej novi izzivi, ki jim bomo kos le skupnimi napori, medsebojnim razumevanjem in iskanjem rešitev v dogovorih. V Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije si želimo biti konstruktiven partner vladi že v času snovanja zakonov. Za nas je nesprejemljiva praksa, da se zbornice v zakonodajnem postopku vključuje šele v sklepni fazi, ko so možni le še kozmetični popravki, javnosti pa se sporoča, da smo v pripravi zakonov aktivno sodelovali in da so bila naša stališča upoštevana v največji možni meri. Večina zakonskih rešitev, ki smo jim v preteklosti že v fazi koncipiranja izredno nasprotovali, se je nato v praksi izkazala za slabe in obratno. Zbornica je lahko dober sogovornik le tedaj, ko se jo ne le posluša, temveč tudi sliši. Lanskoletne zahteve slovenske obrti in podjetništva so bile uslišane zgolj v 68%. Trenutno je v postopku reševanja še 6 lanskoletnih zahtev, delno ali v celoti realiziranih pa je bilo 27 zahtev. S takšnim dialogom vsekakor ne moremo biti zadovoljni. Obrt in malo podjetništvo sta bila že ob nastanku samostojne Slovenije najbolj vitalna dela slovenskega gospodarstva in sta zagotavljala številna delovna mesta. V aktualnih razmerah mora vlada najti načine in sredstva, da ta potencial izkoristi za izhod iz gospodarske krize. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije je svojimi zahtevami veliko prispevala k izboljšanju poslovnega okolja in razvoju malega gospodarstva in je pripravljena to početi še naprej. Velik del letošnjih zahtev se nanaša na davčno ureditev in z njo pogojeno konkurenčnost malega gospodarstva. Vlado smo opozorili na nevarnost upadanja proizvodne in storitvene dejavnosti malih podjetij ob višanju DDV-ja v pogojih upadanja potrošnje. Prav tako smo izpostavili negativne učinke dodatnega obdavčenja plač, ki ob visokih prispevkih in visokih stroških financiranja proizvodnje
postavljajo pod vprašaj konkurenčnost naših izdelkov in storitev na globalnem trgu. Opozarjamo na napačno razumevanje smisla deregulacije poklicev in negativne posledice takšne politike na sistem poklicnega in strokovnega izobraževanja. Predlagamo revizijo sistema pavšalne obdavčitve, saj je uzakonjena rešitev zgrešila temeljni cilj, to pa je zmanjšanje administriranja in preglednejše obdavčevanje malih SP-jev ter s tem tudi stimulativno okolje za manj sive ekonomije. Od vlade pričakujemo sistemsko pomoč pri prodorih slovenskega malega gospodarstva na tuje trge, pri tem pa opozarjamo, da nam pretirana deregulacija na domačem trgu povzroča velike težave pri nastopih na tujih trgih, ki se proti našim dereguliranim podjetnikom obnašajo vse bolj samozaščitno. Skratka, pred nami je težka naloga. Vsem nam skupaj želim veliko uspeha pri iskanju poti iz krize in zagotavljanju boljše prihodnosti za vse državljane Republike Slovenije. Spoštovani predstavniki oblasti in vlade, od vas pričakujemo, da nam prisluhnete in ponujene rešitve preučite ter čim prej umestite v zakonodajo. In predno boste karkoli uzakonili, pomislite najprej na male, saj nam velikih ni prav več veliko ostalo. Hvala lepa za pozornost. Hvala lepa, gospod predsednik. Bi pa k besedi povabil predsednika Državnega zbora Republike Slovenije, da nam še on nameni, upam, nekaj spodbudnih besed. Hvala za besedo in najprej tudi hvala za povabilo predsedniku Obrtno-podjetniške zbornice in dovolite mi, da tudi sam izrazim izjemno zadovoljstvo, da je danes tukaj med vami predsednica vlade s tako močno ministrsko in sekretarsko ekipo, kar pomeni, da se zaveda pomena podjetništva in obrti. In naj povem, da tudi kot predsednik Državnega zbora se zavedam, da imamo premalo kontaktov med politiko in med podjetniki oziroma z realnim sektorjem in tudi današnji forum vidim kot eno od neposrednih priložnosti, da se seznanim z razmišljanjem v realnem sektorju in poskušamo te izkušnje prenesti potem tudi v razprave v Državni zbor in ne nazadnje v vsebino zakonov in aktov, ki jih sprejemamo v Državnem zboru. V tem hipu sicer moram poudariti, da ni pristojnost Državnega zbora, da sprejema program stabilnosti in nacionalni reformni program, ki ga je vlada posredovala v Bruselj, je pa seveda naša pristojnost, da na podlagi teh dokumentov sprejemamo zakone, ki bodo seveda temeljili na teh izhodiščih. Vendar kljub temu se je Državni zbor odločil oziroma v naslednjem tednu organiziramo predstavitev, možnost predstavitve predsednici vlade, da v Državnem zboru poslankam in poslancem predstavi tako program stabilnosti kot nacionalni reformni program in s tem nekako podamo še večjo pripravljenost politike, da enotno oblikujemo nastop proti vsem tistim ukrepom oziroma nasproti vsem tistim ukrepom in rešitvam, ki jih potrebujemo, da se spodbudi gospodarska rast v Sloveniji. Jaz bi si resnično želel, da v čim krajšem času damo zelo jasen odgovor, da saniramo naše banke, da s tem vzpostavimo možnost za konkretne spodbude razvoja podjetništva, obrti in seveda gospodarstva in da se ponovno v prihodnosti srečujemo s podatkom, ki bo jasno povedal, da bruto domači proizvod v Sloveniji raste. In v tistem trenutku bomo zagotovo postali še kredibilnejši partner pri vseh pogovorih, ki jih imamo, tako doma kot tudi zunaj naših meja. In mislim, da smo po eni strani lahko izjemno zadovoljni, da je Slovenija ta hip prav v središču, tako evropske kot svetovne pozornosti in da smo bili celo deležni poskusov špekulacij ravno v nekem najzahtevnejšem trenutku,
ko smo si želeli zagotoviti likvidna sredstva za to, da lahko v miru pripravimo vse tiste programe in rešitve, ki jih potrebujemo že v tem letu in seveda potem tudi v prihodnjih obdobjih. In želim si, da bi tudi današnji forum šel v to smer, da prav to čvrstost in to pripravljenost, da smo v stanju sami reševati svoje težave, dokažemo tudi na današnjem forumu. Zato vam želim danes prijetno delo, konstruktivne razprave. Sam bom poskušal prisluhniti tokom celotnega zasedanja foruma in seveda želim si, da potem tudi velik del, kot sem v uvodu povedal, poskušamo prenesti tudi v zakonodajne rešitve, ki bodo seveda potem podlaga za to, da resnično odpravimo učinkovito, tako kot je bilo napovedano, tudi tisti del sive ekonomije, ki škodi vsem nam, tako konkurenčnosti gospodarstva, kot tudi državnemu proračunu, ki poskuša zagotoviti vse tiste naloge, ki jih potrebujemo tako na socialnem, zdravstvenem, kot tudi investicijskem in šolskem področju. Skratka, prijetno delo in srečno tudi pri vašem delu v prihodnosti. Hvala lepa, gospod predsednik državnega zbora. Kot sem uvodoma povedal, naš današnji forum ravno sovpada v čas, ko je vlada zaključila in poslala v Bruselj tako imenovane reformne ukrepe, če dovolite po domače povedano, in seveda z velikim veseljem vabim k besedi predsednico vlade Republike Slovenije. Prosim. Lep pozdrav, spoštovane gospe in gospodje. To, da ste za nas pomembni, kaže tudi današnja udeležba ministrov in državnih sekretark in sekretarjev. Strinjam se z vašim predsednikom, da je pred nami težka naloga. Absolutno in ocenjujem, da daleč najtežja, če pogledamo par let nazaj, da ne rečem vse, odkar Slovenija obstaja. In tega se še kako zavedamo. Na mizi me je počakala knjižica, kjer piše Zahteve slovenske obrti in podjetništva 2013. In pod njo mi poznamo rešitve za izhod iz krize. Z veseljem bomo seveda to knjižico pogledali. Bom pa po pravici povedala, da bi bila veliko bolj vesela, če bi na tej knjižici pisalo ideje slovenske obrti in podjetništva. Zahteve so tako malo groba beseda, ampak kot rečeno, ne glede na to, bomo stvari absolutno temeljito proučili. Nekaj jih je verjetno uresničljivih na krajši rok, nekaj jih je uresničljivih na malo daljši rok, verjetno je pa tudi kakšna takšna, ki bo v tem trenutku težko uresničljiva. Bom skušala na kratko predstaviti oba dokumenta, ki smo jih pripravili in posredovali v Bruselj. Bi pa želela na začetku povedati, da stvari, ki jih smo zdaj najprej zapisali in jih bomo morali izvesti, ne delamo zaradi Evrope, ampak jih moramo narediti zaradi sebe. Čeprav se veliko govori, kaj Evropa zahteva od nas, nam more biti jasno, da so to stvari, ki jih moramo narediti, zato da bo v naši državi bolje zaradi nas in ne zaradi Evrope. Iz obeh dokumentov, tako programa stabilnosti kot nacionalnega reformnega programa, izhaja, da ima vlada dve prioriteti. Eno je oživitev gospodarstva in druga je konsolidacija javnih financ. Seveda je treba peljati obe hkrati. Lažje bi bilo, če bi lahko zbirali najprej eno, pa potem drugo, ampak ne gre. Je treba peljati obe hkrati. In ko govorimo o zagonu gospodarstva, bom povedala, da v okviru tega, te točke
predstavljamo štiri segmente. Prvi in absolutno najpomembnejši je sanacija bančnega sistema oziroma bank, ampak ne zato, da pomagamo bankam, ampak zato, da bodo banke spet lahko delale to, kar je njihova osnovna naloga, to je servisirale gospodarstvo. Po takšnih obrestnih merah kot danes naše banke dajejo posojila, to ne zdrži noben normalen projekt. In sanacijo bank bomo peljali tako, da bo tako rekoč takoj, mogoče je to mal takšna beseda, ampak čim hitreje lahko spet, da bodo lahko spet začele servisirati gospodarstvo. In hkrati sanacijo bank je treba peljati razdolževanje in prestrukturiranje podjetij. Izboljšati moramo korporativno upravljanje državnega premoženja. In četrta točka, ki smo jo včeraj tudi sprejeli, sicer ne v programu stabilnosti, ampak kot poseben paket je privatizacija državnega premoženja. Nekdo bi si želel več, nekdo bi si želel nič. Mislim, da je to kompromis, ki ga v tem trenutku lahko začnemo in tudi izpeljemo do konca. V Sloveniji je največji problem ta, da smo velikokrat določene postopke začeli in jih ne izpeljali do konca. Zato je naša kredibilnost zelo omajana. In to, kar je vlada včeraj sprejela, zatem trdno stojimo in verjamem, da bodo postopki hitro, predvsem pa pregledno izpeljani. Pri privatizaciji podjetij naš cilj nikakor ni razprodaja. Se pravi, treba bo poiskati strateške partnerje za primerno ceno. In verjamem, da smo to v podjetjih, ki smo jih navedli, kot tista, ki bi jih prodajali, sposobni doseči. Zato tudi tak nabor podjetij. V sanaciji bančnega sistema je bilo že veliko povedanega. Ostajamo pri konceptu, ki je bil sprejet. Nimamo časa se na novo odločati, ali je bil najbolj pravi, ali bi mogoče bil bolj pravi kakšen drug, ker je to res treba narediti hitro. Po naši oceni bomo prve slabe terjatve, če jih lahko tako imenujem, iz bančnih bilanc na to družbo oziroma slabo banko, kot jo imenujemo, prenesli v mesecu juniju. To je naš cilj. In v primerjavi z drugimi evropskimi državami, ki so stvari reševale na podoben način, je to približno trikrat hitreje, ampak nimamo časa in res je treba ukrepati hitro in v tem trenutku Ministrstvo za finance, Banka Slovenija in vse tri državne banke, če jih lahko imenujem, delajo z roko v roki, skratka hkrati se pripravljajo stvari na ministrstvu in na bankah. Ne čakamo, da najprej eden opravi svoje delo in potem drug naredi drugi del. In kot rečeno, v tem trenutku je naša ocena, da je to prva, ključna in najbolj prioritetna stvar. Drug steber, če lahko tako rečem, je konsolidacija javnih financ. Dejstvo je, da se konsolidacijo javnih financ da izpeljati na tri načine. Ali znižaš odhodke, ali zvišaš prihodke, ali pa zbereš kombinacijo obeh. In mi smo se v tem trenutku odločili za tretjo, ker ocenjujemo, da je tudi najbolj prava. Vem, da bom deležna kritik predvsem na tisto prihodkovno stran in to je dvig davka na dodano vrednost. Veliko smo razmišljali, veliko smo se pogovarjali, veliko smo računali in veliko smo se posvetovali, kakšen paket bi bil v tem trenutku najboljši. Mogoče je to lahko med vami ali pa v javnosti ustvarjalo pogled, da ne vemo čisto dobro, kaj počnemo, ampak absolutno smo zelo dobro in natančno vedeli, kaj delamo. Smo se pač na koncu odločili za kombinacijo, za katero ocenjujemo, da bo v tem trenutku
na eni strani z ukrepi bančnega sistema razdolževanja podjetij in prestrukturiranja in na drugi strani konsolidacijo najmanj negativno vplivala na gospodarstvo in gospodarsko rast. Tudi zato je padla odločitev, da v tem trenutku ne gremo s kriznim davkom, ampak gremo s davkom na dodano vrednost, ker je dejstvo, da je tista gonilna sila našega gospodarstva, to pa so izvozniki, s tem najmanj oziroma praktično nič udarjena. To je bil glavni argument, ko smo se odločali, kako in kaj. Tudi krizni davek še ni šel popolnoma z mize, če lahko tako rečem. Čaka nas trdo delo, da bomo na drugi strani uspeli najti kompromis in dogovore za zniževanje javne porabe. In tukaj ne govorimo samo o javnem sektorju, kot se je včeraj veliko pisalo, ampak še kakšen drug del spada v javno porabo in verjamem, da bomo uspeli z deležniki, ki se jih stvari dotikajo, najti kompromise in znižati odhodke do te mere, da krizni davek ne bo potreben. Bil je predviden v takšni obliki, kot ste lahko, bom rekla, prebrali tudi v medijih, skratka progresivna lestvica od nič do 5%. Ampak o tem bomo lahko še v nadaljevanju, če bo potreba, upajmo pa, da ne, rekli kakšno besedo več. Konsolidacijo javnih financ bomo speljali, kot sem rekla že, na obeh straneh. Na prihodkih je to dvig davka na dodano vrednost in obdavčitev nepremičnin, tistih nekaj manjših sodne takse, davek na srečke ne bom posebej omenjala in skupaj na letni ravni to pomeni približno 540 milijonov dodatnih prihodkov in približno enak znesek je narejen tudi na odhodkovni strani. Dejstvo je, da zakon o uravnoteženju javnih financ, ki je bil sprejet v lanskem letu, v zelo veliki meri učinkuje tudi letos. Ampak kljub temu bomo na to dodali še dodatno varčevanje. Tako da očitek, da izvajamo konsolidacijo samo na prihodkovni strani, absolutno ne drži. V tem trenutku je razmerje pol-pol, se pravi polovico na prihodkih in polovico na odhodkih. In še enkrat vem, da ni dobro za gospodarstvo dvig katerega koli davka ne učinkuje pozitivno. To je meni in vsem nam popolnoma jasno. Smo pa po naši oceni izbrali tistega, ki najmanj negativno vpliva na vse skupaj. Ne bom prav dolga, ker bi želela slišati še kakšno vašo idejo. In kot sem rekla, bomo z veseljem prebrali in pogledali, jaz bom zdaj to imenovala ideje slovenske obrti in podjetništva in verjamem, da se bo marsikatera, ki ste jo zapisali, ker verjamem, da realno gledate na ta svet in veste, kaj je izvedljivo in kaj mogoče ne, jih pregledali, z ministri prediskutirali in vse tisto, kar je izvedljivo, tudi upoštevali. Ta dva dokumenta sta res šla v Brusel, ampak je to daleč, daleč od tega, da so naši pogovori o tem, kaj Slovenija potrebuje, zaključeni. Veliko smo se pogovarjali tudi o raznoraznih shemah, ki ne delujejo najbolje. To so finančne sheme preko SID-a. Zakonske podlage imamo sprejete, mogoče bo treba pogledati določene kriterije, ki bi jih bilo potrebno spremeniti, da bi stvari, za katere je denar že na voljo, pa se ne uporablja in bi lahko imel pozitivne učinke, z minimalnimi spremembami bi se mogoče dalo stvari premakniti naprej.
in v tistih bolj dolgoročnih ukrepih, se pravi to, kar sem jaz zdaj vam govorila, bom rekla, je na nek način gasilska akcija, ki je nujno potrebna v tem trenutku, nujno potrebna. Je pa za dolgoročne ukrepe še čas tudi za pogovor in dogovor, kaj po vaši oceni in seveda tudi po oceni koga ostalega Slovenija potrebuje in v tem delu bomo z veseljem sodelovali tudi z vami. Hvala. Hvala lepa predsednici vlade. Vaš predlog bomo seveda vzeli na znanje zelo resno. Morda je beseda zahteve groba, ampak nastale so na ta način, nismo spreminjali. Zagotovo pa je vaš predlog mnogo primernejši in prijaznejši. Pa mi dovolite, da vas tudi seznanim, da je od teh idej ena že realizirana v tem času. In sicer številka 81, ideje pač nastajajo sproti, ker je državni zbor sprejel spremembe zakona o prevozih v cestnem prometu in je seveda problematika, ki se veže na naše avtobusne prevoznike, bila v tem trenutku rešena. Tako da so se začele reševati naše ideje že pred tem današnjim skupom. Gospod predsednik Leskovca, bi želel vi morda kakšen komentar ali kakšno podprašanje predsednici? Da, hvala lepa za to priložnost. Jaz bi najraje videl, da bi na Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije na koncu letošnjega leta izdali brošuro, in ki bi bila približno enako debela in bi na njej pisalo realizirane ideje slovenskega podjetništva. Ob tej priložnosti bi rad gospod predsednico vlade povprašal po perečem problemu, ki se ga mnogi gospodarstveniki, če že ne vsi, zavedamo, in to je majhnost slovenskega trga. Kolikor že obrnemo in obračamo, slovenski trg je velik, tako kot je, in naš največji problem je, da nismo uspeli v dovoljšni meri eksploatirati možnosti skupnega evropskega tržišča in nastopa na trgih tretjih držav. Velik del krivde si lahko pripišemo sami sebi, del jo je pripisati krizi, ampak kakorkoli že, moje vprašanje, naslovljeno na gospod predsednico vlade, je, ali ima vlada kakšne konkretne ukrepe na zalogi, s katerimi bi malemu gospodarstvu in obrti omogočilo kvalitetnejši in lažji dostop do teh trgov. Govorim o sredstvih, ki jih Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije in Gospodarska zbornica ne moreta zagotoviti za prodor na te trge, ker kot vemo, nastop na teh trgih zahteva pač dodatna sredstva, strokovne angažmaje, pa tudi boljšo organiziranost, kot smo sposobni zaradi svoje majhnosti izvesti sami. Torej, ali vlada v tem smislu išče kruha po svetu za nas, ki ga doma pridelamo premalo? Ja, najlepša hvala za odgovor. Bom začela tam, kjer sem v bistvu končala, ko sem omenjala SID banko. Prav za SID banko se v tem trenutku pogovarjamo, da bi na nek način upeljali nek finančni instrument, ki bi omogočil malim in srednjim podjetjem pridobiti ugodne kredite za nastope ali pa za odpiranje na tujih trgih. Nismo še vse dokončno dogovorili. Obrestne mere za ta posojila bi seveda bila bistveno bolj ugodne, kot so v tem trenutku na trgu, kot jih lahko na trgu dobite. Kot rečeno, še ni popolnoma dokončnega dogovora, ampak jaz mislim, da smo zelo, zelo blizu in pogovarjamo se o masi denarja, tam približno 500 milijonov evrov, kar ni malo,
Absolutno vas bomo s tem vsem pravočasno seznanili. Iščemo še rešitev, ker seveda pa vse skupaj mora biti v skladu z evropsko zakonodajo in direktivami, kateri, bom zdaj rekla, po bonitetah podjetniki oziroma mala podjetja bodo lahko pri tem udeležena in seveda naš trud gre v smeri, da čim širšemu delu malih in srednjih podjetij bi ta sredstva lahko zagotovili. Mogoče bo pa še minister za gospodarstvo v nadaljevanju kaj dopolnil. Kot drugo pa mislim, da je tako rekoč vsak mal večji obisk ali predsednika države ali predsednika vlade dopolnjen z gospodarsko delegacijo in tudi v tem bi se dalo iskati možne povezave na tujih trgih. Hvala. Hvala lepa za odgovor. Ja, hvala lepa še enkrat predsednici vlade. Preden nadaljujemo, bi želel samo par ali pa eno tehnično pojasnilo. Namen našega današnjega srečanja je seveda, da z čim več vašimi predlogi, vprašanji in pobudami seznanimo naše visoke goste. Zaradi tega bi predlagal, da poskušate vaša vprašanja v čim krajši obliki napisati na listke, ker bi jih lahko tako, če se bojo nanašali več vprašanj na en resor, sumirali in bomo dobili seveda več odgovorov. Kljub temu bomo pa seveda poleg tega tudi dali možnost za vprašanja v živo. Če pa želimo, da dobimo čim večji skup vprašanj, pa menim, da je seveda in predlogov, da bi bila ta oblika primernejša. Mogoče samo par besed, bi rekel, predlogi ali ideje slovenske obrti zajemajo 10 sklopov, zajemajo vrsto, bi rekel, pobud, predlogov in tudi rešitev. Zapisane so v brošuri, ki ste jo prejeli danes. Mi smo že v fazi predloga pred tiskanjem brošure z vsem tem seznanili vlado, seznanili poslance državnega zbora, tako da z obsegom tega jaz sedaj ne bi tratil časa. Bi pa izkoristili priliko naših visokih gostov in bi morda kot na vašo željo, gospod minister, a ne, dr. Virant, najprej povabili vas, pa dovolite, da vam morda samo kratek povzetek nekaj vprašanj ali pa vsebin, ki mislim, da se nanašajo na vaš del. Ne bomo sivi ekonomiji, pa o tem mislim, da bo to malo ministrstvo za delo pa finance, ampak problem, ki ga vidijo, imamo vprašanje z področja gradbeništva. In sicer gre za konkretno vprašanje, na kakšen način obstajajo možnosti in kje vlada vidi, da pravzaprav zaščiti domače izvajalce v gradbeništvu pred nelojalno konkurenco gradbenikov iz drugih držav Evropske unije. Navajajo iz naše sekcije za gradbeništvo, ali ne obstaja tudi v Sloveniji možnost, da ravnamo podobno, kot ravnajo v Avstriji, v Nemčiji, v Švici, v Italiji, kamor hodijo tudi naši subjekti delati in ali nimamo vzvodov in dovolj zgleda v teh sosednjih državah, da sprejmemo ukrepe, ki bodo seveda tudi zaščitili ta naš segment. Morda še eno vprašanje, ker sedaj pokrivate tudi notranje zadeve, pa upam, da mi naš predsednik sekcije za promet ne bo zameril, gospod Klobasa. V preteklosti smo večkrat opozarjali
na neenakopravno obravnavanje nadzora prometne policije domačih in tujih prevoznikov, ki vozijo po naših cestah. Ali vidite tudi na tem področju, da bi bilo morda več posluha in tudi več nadzora nad nekaterimi nepravilnostmi, ki se dogajajo po storiti? Gospod minister, lepo prosim. Podjetnice in podjetniki, lepo pozdravljeni. Odgovor na zadnje vprašanje je seveda da. Se mi zdi vprašanje dokaj enostavno in lahko zelo, zelo enostavno na to vprašanje odgovorim. Ministrstvo za notranje zadeve je tudi Ministrstvo za javno upravo. Torej lahko v nas vidite partnerja, ki ste ga imeli v preteklosti v Ministrstvu za javno upravo, ko gre za odpravljanje administrativnih ali birokratskih ovir. Odpravljanje administrativnih ovir je ena možnost, ki je morda v krizi še bolj pomembna kot v dobrih časih. Zaradi tega, ker gre za ukrepe, ki nič ne stanejo, ne prinašajo nobenih finančnih posledic. Proračun zaradi njih ne utrpi nobene škode. Prinašajo pa velike koristi gospodarstvu. Zaradi zmanjševanja stroškov, zaradi skrajševanja časov izvajanja upravnih postopkov, skratka poenostavitve. Ministrstvo za notranje zadeve in javno upravo daje temu področju posebno pozornost. Torej, mi nismo samo Ministrstvo za policijo, ampak smo tudi enakovredno Ministrstvo za javno upravo. V Obrtno-podjetniški zbornici vidimo pomembnega partnerja. Sam sem že v preteklosti v svojem prvem mandatu sodeloval na forumih in imam v spominu, da je prvo srečanje vedno nekoliko bolj romantično kot potem naslednja, kajti na prvem srečanju se podajo zahteve, kot vi rečete, ali ideje, kot je rekla predsednica. Obstaja tudi umestna varianta med trdo in mehko, lahko bi rekli tudi predlogi slovenske obrti in podjetništva. Namreč na vseh naslednjih srečanjih boste pričakovali od nas, da pokažemo rezultate. Sam imam s tem izkušnje in vedno smo se trudili, da bi te rezultate pokazali. In na področju odprave administrativnih ovir je bilo teh rezultatov kar nekaj. V zadnjih letih, 10 letih recimo, je bilo odpravljenih veliko birokratskih ovir, kar tudi vi priznavate v svoji brošuri Zahteve slovenske obrti in podjetništva. Kako sistem odpravljanja administrativnih ovir funkcionira? Na eni strani konstantno zbiramo predloge in tudi vaše zahteve sodijo med te predloge. Te predloge zberemo v akcijski program, akcijski načrt, ki ga potem vlada sprejme. Zadnji takšen je bil sprejet leta 2012, vsebuje 269 ukrepov, od katerih je bilo 26% že realiziranih in gotovo jih zelo dobro poznate. Od recimo poenostavitve plačevanja davkov in prispevkov, da je manj plačilnih nalogov in manj podračunov, do ukinitve dnevnega polaganja gotovine, podaljšanja veljavnosti okoljskega dovoljenja s 5 na 10 let, ukinitev prijave potrebe po zaposlitvi delavca, pri varstvu pri delu izjeme za majhna, mikro in majhna podjetja. Večer pa moram posebej opozoriti, da je očitno, da se mala in mikro podjetja teh poenostavitev še ne zavedajo v popolnosti, ker ugotavljamo, da še vedno marsikdaj gredo, posežejo po teh recimo usposabljanjih za varstvo pri delu, čeprav to ni potrebno več. Ne? Torej 26% je realiziranih, v kratkem bomo šli na vlado s poročilom o realizaciji in za nadgradnjo. Vključili bomo nove ukrepe za poenostavitve, ki jih bomo potem v nadaljevanju striktno izvajali. Obrtno-podjetniška zbornica, še enkrat poudarjam, je za nas partner, kar pomeni, da si želimo, da bi v vseh postopkih, ko se obravnavajo predpisi, ki kakorkoli vplivajo na male in srednje, da se vključite. In da če niste vključeni, da nas na to posebej opozorite. Spravi, da lahko pravočasno vi opozorite, ali se v predpise vnašajo neke dodatne birokratske ovire. To moramo preprečiti.
Torej, na eni strani bomo poskušali preprečiti, da bi nastala katerakoli nova administrativna ovira, na drugi strani pa bomo poskušali odpraviti čim več tistih, ki obstajajo v sedanjih obstoječih predpisih. Do nekaj pomembnejših stvari, ki so v planu, ki so v programu, projekt e-poročanja v turizmu, torej gre za to, da bi podjetja na področju turizma vsa poročila, ki so jih dolžna pošiljati različnim inštitucijam od statistike, davkarije, občinam, policiji in tako naprej, opravila enkrat samkrat po elektronski poti na elektronskem portalu. Nadgradnja projekta oziroma sistema vse na enem mestu s tako imenovano enotno kontaktno točko, torej da bi bilo mogoče tam, kjer je danes možno upraviti vse za registracijo in zagon firme, pridobiti tudi dovoljenja za upravljanje določenih dejavnosti. Sistem VEM je eden od naših ponosov, je bil že večkrat priznan kot eden najboljših na svetu in tudi tukaj je, to je eno od redkih področjih, kjer je Slovenija visoko konkurenčna. Tukaj smo visoko na vseh lestvicah, ko gre za vprašanje, v kakšnem času in po kako enostavnem postopku se registrirajo, ustanavljajo podjetja in upravljajo administrativne obveznosti za začetek upravljanja poslovanja. Smo pa šibki na področju licenciranja, pridobivanja dovoljenj. In to bomo izboljšali z nadgradnjo VEM-a v EKT, torej možnost pridobivanja dovoljenj na enotni točki in s poenostavitvami na področju gradbenih dovoljenj in soglasij. Tu je veliko težav, mogoče manj pri pridobivanju samih gradbenih dovoljenj, več je težav, ki so povezane z soglasji, ki se pridobivajo, preden se vloži vloga za gradbeno dovoljenje. Tukaj treba močno skrajšati postopke, ki se izvajajo na ARSU, zelo jasno povedati oziroma naročiti upravnim enotam, da morajo izdati gradbeno dovoljenje, če soglasodajalec ne izda soglasja v roku, torej če v roku nič ne reče, to je v zakonodaji predpisano za vsa področja, razen za okoljsko naravo in tako naprej. Tega se upravne enote nekatere držijo, nekatere pa ne. Mi se bomo trudili, da bi vse upravne enote striktno upoštevale to, da če je rok za soglasje potekel, da se šteje kot da je soglasje dano in se lahko gradbeno dovoljenje izda. V večje podrobnosti ne bi šel. Moje glavno sporočilo torej je, ministrstvo je vaš partner, ko gre za odpravljanje birokratskih ovir. Vse ideje, predloge, zahteve nam sporočite, kakor tudi vse sproti odreagirajte na postopke, na predpise, ki so v proceduri. Opozorite na to, ali se pripravljajo nove administrativne ovire. Mi smo tukaj zato, da držimo v roki veliko metlo in tekom procesa te ovire odstranimo. Hvala lepa. Hvala lepa ministru za notranje zadeve in javno upravo. Gospod minister, morda samo ena stvar. Veliko krat sicer opozarjamo na birokratske ovire. Ne? Veliko krat naletimo pa tudi na to, da lahko s kakšno odstranitvijo birokratskih ovir napravimo tudi večjo škodo, kot je ta odstranitev. In tudi na tem področju je zadevi seveda potrebno prisluhniti. Sedaj bi pa pozval k besedi našega resornega ministra, gospoda magistra Stepišnika, pa morda za eno istočnico, kako pravzaprav vi vidite podporno okolje na ministrstvu, kakšno vlogo naj imajo zbornice v tem podpornem okolju za podjetništvo, za obrt, glede na to, da pravzaprav postavljamo zbornični sistem razen kmetijske zbornice na tako imenovani prosti trg, se pravi na prostovoljno članstvo in negotovo financiranje. Morda še tudi eno od vprašanj, ki je postavljeno, vemo, da je področje gradbeništva v izredni krizi, da ni investicij in tako dalje, ali razmišljate na vašem ministrstvu, da bi
vzpostavili poseben direktorat za področje gradbeništva in da bi morda preko tega poskušali zadeve odpeljati nekoliko hitreje v pozitivno smer. In ne nazadnje, gospod minister, če govorimo o gospodarstvu, o tistem delu gospodarstva, ki živi od opravljanja gospodarske dejavnosti, kako pravzaprav ocenjujete primernost ureditve, da lahko, bi rekel, tako imenovani javni zavodi, ki so financirani in opravljajo druge naloge, opravljajo tudi pridobitne dejavnosti. Namreč na trgu se dogaja to, da ravno zaradi določenega stabilnega portfelja financiranja se pojavljajo ti zavodi kot nelojalna konkurenca ostalim gospodarskim subjektom, ki opravljajo enake gospodarske dejavnosti. Morda kot istočnica, da še poskušamo na nekatera vprašanja odgovoriti. Gospod minister, lepo prosim. Hvala lepa. Se lahko kar odle, ne? Ja. Varno zavetje. Najprej hvala lepa za povabilo. Spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice, podjetniki, visoki gostje, spoštovana predsednica. Obrtno-podjetniška zbornica je pomemben del našega gospodarskega življenja in je pomemben mozaik v strategiji razvoja Slovenije, ki se pripravlja. Mi bomo dobro proučili vse vaše zahteve, zato je pomembno, da v teh dveh mesecih izoblikujemo, če je potrebno, da se tudi skupaj usedemo, tista stališča, ki so nujno potrebna, da jih bomo v strategiji Slovenije umestili. Tudi vsa zakonodaja, spodbude, finančne pomoči in ostala podpora je skupaj, ko se dela za gospodarstvo, namenjena tudi obrtno-podjetniški dejavnosti. Vaše zahteve so zelo zaželene. Nekatere bodo uslišane in realizirane, veliko je pa tudi takih, ko jih ne bomo mogli uresničiti. Za leto 2013 ste pripravili 104 zahteve, iz te tabele se vidi, da je nerealiziranih 70, ostalih 30, 35 je nekako v fazi ali je realiziranih. Zdaj na našem ministrstvu za gospodarstvo odpade 20 teh zahtev, mi smo po teh zahtevah pripravili tudi odgovore, ampak jaz se bom temu izognil, pa bom mogoče odgovoril na vaše vprašanje. Mogoče še to, zakaj je obrtno-podjetniška zbornica oziroma obrtniki in obrtnice tako pomemben del gospodarskega sistema. Je zaradi tega, ker zaposlujete več kot 100 tisoč ljudi. To je izreden pomemben del prispevka, tudi ne vse zadnje v državni proračun skozi davke in prispevke. In jaz mislim, da morate dobiti tako kot ostalo gospodarstvo tudi nekaj tega denarja nazaj skozi podbude, skozi razne razpise, ki se razpisujejo in pa jasno tudi je izredno dobro, da ste finančno oziroma kreditno tako posluženi strani našega bančnega sistema. Zadnje čase je to izredno težko, da ne boste imeli težav pri upravljanju dela. Vloga zbornice je izredno pomembna. Ko sem bil na enem sestanku, ko je bila ta nemška gospodarska zbornica oziroma obrtna zbornica zraven, se mi je najbolj vtisnilo to, ker oni imajo tudi neko minimalno članarino, da se plačuje, so rekli, da vlagajo v razvoj obrtništva zbornica kot taka 50 milijonov evrov. Samo za informacijsko-komunikacijske tehnologije, razne analize in pa razvoj tega obrtništva. Našli so zelo dobro sinergijo in stik z vlado. Oni so enostavno šli na vlado zahtevo, da se določena dela, ki jih je delala vlada, kar je nujno potrebno, da obrtniška zbornica dela od zbiranja podatkov, izdaja raznih certifikatov in tako naprej, pa tudi druga dela se iz vlade prenesejo na zbornico, istočasno se pa zraven prenese tudi finančni del.
In to bi bilo zelo dobro, da bi se pri nas naredili v določenem obsegu, tako da ne bi bilo ogroženo delovanje obrtno-podjetniške zbornice. Gradbeništvo ima pomemben del v obrtno-podjetniški zbornici, saj dosega 30% vseh zaposlenih in vseh vaših obrtnih obratov, prav toliko kot storitve. Kovinska industrija ima 10% delež, medtem ko prometna pa 8% delež. Gradbena industrija je v krizi v zadnjem času, zaradi tega, ker je pač pomankanje dela v Sloveniji. Če je bilo pred 4 leti na razpolago dela v Sloveniji za 3,6 milijarde, je danes tega dela v Sloveniji samo za 1,7 milijarde. In zaradi tega so nam propadla vsa velika podjetja, ker pač tudi niso se bila predimenzionirana, niso šla na tuji trg. Po drugi strani je pa zdaj, ko nekako hočemo narediti preboj, tako kot je predsednica izrazila, ta vlada si zelo želi, da ne bi samo varčevala in samo gledala ta fiskalni del, kako ga bomo pokrili, ampak je pa treba tudi na drugi strani narediti zagon gospodarstva, med drugim pa lahko to danes naredimo samo s pospeševanjem izvoza in pa s podjetniškimi ter državnimi infrastrukturnimi investicijami. Zdaj, mala gradbena podjetja imajo tista, ki raste, imajo podobne probleme kot ostala gospodarska podjetja v Sloveniji. Ne? Manjkajo jim garancije, preveč imajo dolžniškega kapitala, ne morejo več nobene hipoteke, nimajo in praktično se ne morejo prijaviti na noben večji posel. Na večji posel se ne morejo prijaviti tudi zaradi tega, ker nimajo referenc, kot ponekod zahtevajo. Ker tista podjetja velika, ki so šla v stečaj, smo praktično z njimi izgubili blagovno znamko, reference, stoletne ali nakopičene izkušnje iz generacije v generacijo, razbili smo vso znanje in dejansko je to danes postal problem. Jaz mislim, da predvsem ta gradbena podjetja, ki so ostala, imajo veliko možnost, da bodo dobila dovolj dela tudi letošnje in naslednje leto, predvsem pri obnovi, energetski obnovi stavb. Tu bo kar predvsej podprto z denarjem Evropske skupnosti, ta razpis je letos bil narejen, za drugo leto se pripravlja in tu je po moje toliko dela po teh lokalnih skupnostih, da se bodo lahko vsa gradbena podjetja zaposlila. Tudi danes recimo smo imeli zelene tehnologije, ne, so rekli, zakaj ni recimo lesna industrija bolj privzeta pri subvencijah, pri raznih olajšavah, kot pa industrija za plastiko. Za javni zavod ste me vprašali, da se lahko tekmujejo tudi oziroma pridobivajo neke pridobitne dejavnosti. Ja, za javni zavodi so različni. Eni so z dobičkom, ki ga ne smejo razdeliti, ampak ga dajo samo v razvoj. Eni so privatni javni zavodi. Na splošno so pa javni zavodi zaradi pomankanja dela v Sloveniji tudi pred tem ali odpuščajo ali pa grejo pod narekovanjem tako imenovano sivo ekonomijo oziroma vezelje drugim. In to pa je velik problem in to bo treba verjetno rešiti. Vse vi ste kar dobro našteli, da je treba kar 40 zakonov novelirati v tej knjižici, da je treba 10 uredb popraviti, 10 pravilnikov in v tej smeri je treba pač zdaj to narediti, da ne bo prišlo do tega, da vam nekdo hodi v zelje. Jaz mislim, da predvsem v naslednji finančni perspektivi in tudi z tem slovenskim podjetniškim skladom se kar precej pomaga obrtni dejavnosti, predvsem tem malim podjetjem, mikropodjetjem, subvencijami obrestnih mer in pa pri izobraževanju vašega kadra. No, okrog izobraževanja bi lahko naredili temo verjetno poseben forum, ne, in okrog deregulacije, regulacije poklicov in tako naprej, ampak dela se tudi v tej smeri, mi smo seznanjeni s tem in tudi tle bo treba, bi rekel, najdeti en most, da bo do vse strani zadovoljne. Čeprav dobro bi bilo, vedno poudarjamo znanje, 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 znanje je tisto, ki nas bo pripeljalo naprej, znanje nam ne more nobeden vzeti, potem pa včasih kar pristane, da bi lahko nekdo bil tesar za ostrešje z
brez izobrazbe, brez nekih poklicov ali gostinc bil kar od nekod poklican pa delo, tako da jaz mislim, da bo le treba malo več te regulacije narediti, ne spustiti čisto na minimum. Pri nas se upravlja neka uredba, ki bo dana in to je dobro, da se sodelujemo skupaj, da bomo res zadeli tisto bistvo, da bomo oboje zadovoljni. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod minister. V tem času sem prejel ena tri vprašanja za vas, pa morda preden, da gremo naprej, bi poskušal še na to odgovoriti. Ampak dovolite mi ta določitev reguliranih dejavnosti na področju obrti, sedaj seveda poteka ta razprava in mislim, da bi bilo zelo primerno in prav, da se zaključi in pripravi ta stvar na strogo strokovno tehnični ravni. Če bomo to zagotovili, potem bomo imeli pravo rešitev. Če bomo zadevo spolitizirali, potem je pa žal ne bomo imeli. Morda samo ena stvar. Jaz mi smo imeli včeraj en sestanek na to temo in ni mi dalo miru in malo starejši sem, pa rabim zelo malo spanja in sem šel analizirati avstrijski Gewerbeordnung. 114 reguliranih dejavnosti z področja podjetništva in obrti. 114. Če sem to prevedel na naš sistem uredbe, se pravi na sistem SKD-a, je to številka 397. Torej, ko nas v Bruslju vlečejo za ušesa na drugačen način jim povemo, koliko imamo reguliranih in bojo zadeve z njimi tudi primerljive in bomo bistveno pod to številko. Morda samo še tu, da vidimo ta vprašanja. No, to eno zanimivo, ker je tudi z nami minister tudi za kmetijstvo. Eno od vprašanj se glasi, ali lahko obrt in malo podjetništvo pričakuje kakšne podobne finančne spodbude, kot so jih deležni kmetje, kajti kmetijstvo in obrtništvo iz zgodovine izhaja, da nasta nekako podobne korenine. In eno naslednjih vprašanj, enotni EVM sistem, ali vidi vlada oziroma ministrstvo zbornični sistem kot enakopravnega partnerja za pridobitev sredstev tistih, ki so namenjena raznim razvojnim in drugim agencijam, ki tudi opravljajo te naloge. In še zadnje vprašanje ga našega člana, ali ima vlada namen sprejeti kakršnokoli sistemski zakon o zbornični organiziranosti v Sloveniji, po kateri bi pravzaprav vsi morali biti člani, vendar da bi imeli prosto odločitev, v katero od reprezentativnih zbornic bi se vključili. Če dovolite, jaz bi opravičil gospod predsednico vlade, zaradi nadaljnjih obveznosti bi morala zapustiti ta naš cenjeni skup. Ob tem zahvaljujem, se ji bi rad zahvalil za to, da si je vzela čas in bila z nami. Resorni ministri in ostali ministri in državni sekretarji ostajajo, tako da bomo imeli še priložnost nasloviti vprašanja bistvenega pomena za nas in bomo dobili na nje tudi odgovore. Gospa predsednica, še enkrat hvala lepa, da ste bili z nami. Hvala lepa, upam, da je vse v redu. Zdaj ti odgovoriš. Komu je dal? Gospod minister, prosim. Ja, hvala lepa. Če bo. Hvala lepa. Mislim, na vem točke moram reči, da ponekod se že podjetniško svetovanje dogaja in tudi nekaj denarja za podjetniško svetovanje je namenjeno v slovenskem podjetniškem skladu.
tako da nekaj denarja, mislim, da okrog 5 milijonov, 500 tisoč evrov je namenjeno za to podjetniško svetovanje. Drugače pa mogoče, jaz, veste, sem en mesec pa pol na ministrstvo, imam pa zraven ene, ki ostajajo vedno na ministrstvu, ker mi ministri se menjamo, tako da bolj točno odgovor bi pa prosil o direktorcu in direktorja, če lahko podate na to vprašanje. Tukaj mikrofon, če smem. Kar se tiče podpornega okolja za podjetništvo, je bila letos ustanovljena agencija Spirit kot združitev agencij TIA, torej tehnološke agencije, javne agencije za podjetništvo in tuje neposredne investicije in pa slovenske turistične organizacije s ciljem, da se nekako poenotijo storitve in pa vzpostavi neka enovita vstopna točka na nacionalni ravni. Druga faza reorganizacije pa predvideva tudi prenovo podpornega okolja na regionalni ravni. Danes namreč v regijah delujejo številni akterji, ki podpirajo, bom rekla, na nek način podjetništvo, bodi si s svetovalnimi dejavnostmi, bodi si samo z informativnimi, od VEM točk, EVEM točk, regionalnih razvojnih agencij, obrtnih zbornic, gospodarske zbornice in tako naprej. In v letošnjem letu nameravamo opraviti z vsemi akterji, tudi, bom rekla, v sodelovanju z vami, pregled in pa katere storitve se upravljajo, kje se podvajajo ali še več, ne, in pa nekako vzpostaviti v naslednjem letu učinkovito podporno okolje, ki bi na enem mestu podjetjem omogočalo celovito storitev, skratka na združevanje, iskanje sinergij in pa v regiji naj bi opravljal določene dejavnosti tisti, ki je to sposoben, ki je najboljši, torej za opravljanje celovitih dejavnosti. V letošnjem letu smo namenjali tudi določena finančna sredstva v okviru javnih razpisov različnim akterjem, teh je bilo 5 milijonov evrov sredstev, potem pa seveda financiramo tudi določene svetovalne storitve še posebej. Za enkrat glavni naslov Spirit za finančna sredstva, Slovenski podjetniški sklad, pa seveda tudi ministrstvo. Ja, hvala lepa. Gospod minister, še... Gospod minister, še želite vi kaj dodati? Ne, hvala lepa. Mislim, da je to zelo izčrpno bilo podano. Vredo. Jaz bi predlagal, da bi šli še naprej, da bi dali besedo tudi podpredsedniku vlade in ministru za kmetijstvo in okolje, gospodu Židanu. Gospod Židan, tu imam eno vprašanje, ki se nanaša na podporo proizvodnji električne energije glede na visoke izkoristke obnovljivih virov energije. Kaj na tem področju ali imate pripravljene kakšne nove ukrepe, na kak način morda bi tudi na tem področju lahko spodbujali te stvari? In pa še seveda eno vprašanje, ki je pa tesno povezano z enim našim največjim naravnim bogatstvom, to je z lesom. Kaj pravzaprav boste naredili, da ne bo hlodovina takoj odpeljala se čez mejo, pri nas pa naši obrati za razrez in seveda tudi kasneje za obdelavo lesa stojijo, stagnirajo, nekateri celo propadajo. Gospod minister, lepo prosim. Najlepša hvala za besedo, pa vsem lep pozdrav, spoštovane gospe, spoštovane gospodje. Jaz bi sicer rad nekaj več povedal, je to dovoljeno? Tudi več, samo to je vmes. Jaz imam čas, mislim, z našega konca Slovenije smo sami pridni. Štiri stvari sem si napisal, za katere mislim, da je prav, da vam jih povem, ker vplivajo tudi na vašo delo. Prvo, ministrstvo za kmetijstvo in okolje je nosilec dveh vrst evropskih razpisov. To poznate. Eno so razpisi iz področja kmetijstva, en del tega so to, kar rečemo, subvencije, tega je približno 140 milijonov evrov na leto. Tisto, kar pa mogoče vsi ne veste, vse to niso subvencije, ki so namenjene kmetom. To so subvencije, ki so namenjene kmetijskim gospodarstvom.
Torej, katera koli pravna oblika kmetovanja kmetuje, je deležna teh podpor. To je odgovor na eno vmesno vprašanje. Drugo je pa program razvoja podeželja, tam so razni tehnološki razpisi. Moram reči, da takoj, ko sem postal minister, smo poslali ven dodatnih 35 milijonov evrov razpisov, to bomo zdaj to vajo ponovili v juniju, je pa prišlo do hude korekcije. V času, ko je tako zelo malo dela v Sloveniji, pa tudi drugod končne faze, ne, in ko vsako delovno mesto šteje in ko ni novih rezervnih delovnih mest, je kot prvi kriterij na vseh razpisih ali zagotavljanje obstoja obstoječih delovnih mest ali pa izgradnja novih delovnih mest. Tisto, kar vas tudi zanima, zato ker je tam tudi dosti dela za vas, je, kaj mislimo narediti z dosedaj slabim črpanjem kohezije. Vi veste, da je ministrstvo za okolje, torej kmetijstvo in okolje, nosilec projektov na področju komunalne infrastrukture, čiščanja voda, vodotokov in še marsičesa drugega v vrednosti 640 milijonov evrov. In dosedaj je izplen slab, saj je v tej sedemletki, ki se bo končala prej ali slej, bilo likvidno v Slovenijo pripeljano samo 100 milijonov evrov denarja. Tukaj sedaj izrazito pospešujemo delo in smo prišli na krizno upravljanje, tako da boste videli, da v naslednjih tednih se bodo podpisovali dosti velike pogodbe, na katere bodo šle tudi čez 100 milijonov evrov. Vse skupaj bo z namenom, da ta denar seveda ne da ga porabimo, ampak da ga učinkovito porabimo, ker je pač potreb na področju okolja bistveno več, ko je na razpolago evropskega denarja, ko je na razpolago slovenskega denarja, pa še marsičesa drugega. Jaz med vami se izjemno dobro zavedam, da težava Slovenije je tudi siva ekonomija. Če ste pogledali slučajno včeraj sprejet program, vladni program tako reformne, kakor tudi program teh stabilizacije, teh ukrepov, ste pa nekaj opazili. V tem programu, tako se vlada po mojem mnenju zelo pravilno odločila, je pa manj napisano, kakor vam bomo pokazali tek konec leta. Več stvari bomo naredili, not pa smo napisali samo stvari, ki bodo v vsakem primeru takoj narejene. Ne? Pa konec leta želimo pokazati več. Zakaj pa tole? Zato, ker mislim, več ne moremo privoščiti to, kar smo delali zadnjih recimo 10 let, ko smo preveč obljubljali in bistveno premalo naredili in zaradi tega, ob tem, da so večina od 12 kazalcev, po katerih Evropska komisija ocenjuje vseh 27 dežel, nismo najslabše. Smo kot neka siva miška, nekaj na sredini smo, ampak zato, ker obljubljamo in tega ne naredimo, smo pa slabi. Ne? In ta program sedaj je pa drugačen. Siva ekonomija, jaz bom povedal, kaj bo ministrstvo, ki je za kmetijstvo in okolje naredilo in kaj trenutno počnemo. Imamo zelo dosti ocen računskega sodišča je 25%, nekatere ocene so više, nekatere nižje sive ekonomije na področju gozdarstva. Drevo se poseka, odpelje brez vseh papirjev, brez vseh dajatev države v tujino in do sedaj ni bilo vzvoda. Sedaj pa gremo recimo na sistem, ki je podoben, kakor je v sosednji državi. Zakon je pripravljen, v proceduro bo prišel čez 2, maksimalno 3 tedne in ta sprememba zakona nam bo pomogočala, da boste videli, da bomo lahko hitro ukrepali tam, kjer se da ukrepati. Ko bomo ugotovili črni poseg, črno prodajo in črni izvoz, bo sledila zaplemba. In ker vemo, kje se to dogaja, jaz verjamem, da to bomo dobro uredili. Naslednjo sivo področje na področju prehranske proizvodnje, kar je tudi z vaše strani dosti pogosto omenjeno, je področje vinarstva. Ocene poznate. Tukaj smo dali za isto mizo predstavnike vseh treh asociacij vinarjev, malih, srednjih in velikih, in naše pristojne inšpekcije in seveda uradniku z ministrstva. Ukrepov je 5. V naslednjem ali v onem drugem tednu mi predstavijo osnutek zakona, gremo takoj s tem in ukrepe so takšni, ki jih je možno nadzorovati in možno tudi kaznovati. V tem trenutku iščemo rešitve za eno področje, ki danes ukrepov še nismo dorekli in pa moramo v naslednjih tednih in to je, da neko vrsto čudežev pa želimo iz Slovenije pregnati. Pa zdaj ne govorim zato, ker sem proti ali za Boga, ampak to v bistvu, da za nič dela, za nič ljudi, za nič
materijala, za nič stroškov ustvariš žemljico, to vrstni čudeži pa v Sloveniji dovoljeni ne smejo biti, se pa to dogaja, saj po zadnjem pregledu, ko smo poslali inšpekcije po zlasti malih pekarnah, smo tega otvili zelo doste. Torej, iz nič ustvari žemljico, kruh in potem prodaš, potem pa še davek nekje zmanjka. Ne? Ali bomo vzeli sistem, ki je podoben, ki pa je administrativno zapleten, kot so ga vzeli na sosednje države, ker govorijo Hrvaško in so to zelo učinkovito pregnali, na žalost, tudi sem v Slovenijo, ali bomo kateri drugi sistem vzeli, pa se bomo odločili v naslednjih tednih, bomo pa tudi to uredili. In potem stvar, ki je pogosto predmet pogovora med obrtniki, predstavniki vaše zbornice, torej med vami, torej med obrtništvom in med predstavniki kmetijstva, to je kmetijsko-gozdarska zbornica, kdaj bomo odprli in prilagodili uredbo o dopolnilnih dejavnostih, zato ker na nekaterih področjih vam povzroča nelojalno konkurenco, tudi kmetijsko-prehranski prostor pa tudi opazil, da povzroča pa nekaj, kar pa ni bila želja. Ta uredba omogoča marsikaj, tisto, kar je bil pa namen, pa več niti ne tako, torej pospeševanje prodaje hrane, ki je doma narejena in podobne stvari, tako da uredba se odpira, cilj je, da je sprejeta do konca jesene, če boste rekli, da je rok mogoče predolg, to je pa zato, ker sedaj pa se je silna dolga leta niti odprla ni. Bi radi v bistvu, karkoli bom jaz podpisal in poslal naprej v usklajevanje na vlado, imam pa en pogoj, vas in KGZS bomo dali za mizo, takoj ko se dogovorite, gre zadeva naprej. In verjamem, da v pametnih državah se dogovor doseže, če pa je želja, da bi en sektor premagal naslednji sektor, pa potem samo to pomeni, da konflikte prenašamo v neko bodočnost. Kar se dimnikarstva tiče, to je tudi zadeva, ki je povezana z vami. Imamo sedaj tri stvari, ne štiri stvari imamo, da sem se spomnil, ker gledam gospoda predsednika odbora za kmetijstvo, gozdarstvo, prehrano in okolje, ki je na to temo tudi sklical naslednji teden sestanek pristojnega odbora v državnem zboru. Imamo sklepe odbora iz prejšnjega leta, potem sklep odbora, ker se je ugotovilo, da se nič ni naredilo. Imamo računsko sodišče, ki kaže, da je vse na robe. Imamo v tem trenutku že nemško izkušnjo, ki je imela podoben sistem kot mi. In je potem Evropsko sodišče ugotovilo, da je sistem nedovoljen, ker v bistvu preprečuje svobodno konkurenco storitev in so jim dali prehodno obdobje. Ko damo vse te štiri stvari skup, ko izložimo, je to nova usmeritev na področju dimnikarstva, imamo pa interni cilj, da bomo zadevo spostavili na novo do konca tega leta. Zdaj pa, kar se pa tiče gozda in kakšna je sploh možnost, da v gozdu dobimo, ko pa rečem gost, mislim tudi les, nova delovna mesta, bi pa rad povedal naslednje. Imamo v tem trenutku v državo akcijski načrt, ki je skupno delo ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in tako naprej in ministrstva za gospodarstvo, pa še nekaj stvari od zadaj piše, ima naslov Les je lep. Ta načrt je do sedaj prinesel dve dobre stvari. Prva dobra stvar je uredba o zelenem javnem naročanju, ki predpisuje 30 volumenskih procentov lesnega materijala pri javnih investicijah in več pogovora, nekatere stvari pa še manjkajo. Tisto, kar smo se mi dva z gospodom ministrom že dogovorila, je, da na operativni strani smo projekt ponovno odprli, kot drugo v bistvu, da bomo dali lesu podoben pomen, kakor ga ima turizem v koheziji 2007-2013. Tisto, kar je pa za vas operativno pomembno, ker tukaj je največ tudi vprašanj, kaj pa mislimo narediti z koncesijami. Ker te koncesije, ki se sedaj 20-letno obdobje izteka, so v bistvu predmet spora. Zato iz več razlogov pa sedaj ne bom govoril. Koncesije so v tej obliki, da jih ministrstvo ne more prekiniti, se pa iztečejo in morajo biti leta 2016 podeljene nove koncesije. Pripravljajo se izhodišča za spremembo zakona, ki bodo osnova za razpis novih koncesij. Tri cilje se sledi. Prvi cilj je, v Sloveniji se bo z gozdom delalo še naprej na sonaravni način, to pomeni, da golosek in podobne operacije ne bodo dovoljene. Drugič, če imamo opravka z gozdom, hočemo imeti od državnega gozda tudi maksimalni učinek za državo, jasno, da govorim o denarju, in kot tretjo, ko bomo gledali koncesije, več ne bomo gledali kot končnega produkta, ki gre v izvoz posekano drevo in potem se kot tovornjak odpelje,
od tega imamo premalo dodane vrednosti v Sloveniji, ampak ko gledamo, ko bomo gledali koncesije, gledamo končni produkt, ki bo leseni stol ali kaj podobnega, ki se proda v Sloveniji ali v tujini. Imam občutek, da me časa zmanjkalo, nekaj za spanje ste postali. Sedaj sem pa še tu. Nem več govoril naprej, jaz strašno rad govorim, ampak tisto, kar je pa trenutno glavna preokupacija ministerstva, vam lahko tudi govorim, ampak da boste videli, kaj recimo posamezni resorje počnejo, na področju kmetijstva zaključujemo pogajanja o ribiški politiki, o kmetijski, začne se svet za kmetijstvo in ribištvo v ponedeljek, trajajo bo do srede, ne more se končati, dokler se ribiška reforma ne zaključi, torej to je zdaj prioriteta za to, ker če imate tudi kakšne ribiče med vami, tri stvari še moremo spogajati, ker še niso, to so završki in potem dve derogacije, ki jih nujno potrebujemo, da v Sloveniji ostane. Na področju kmetijstva finiširamo sektorske politike, ki so osnova za program razvoja podeželja v vrednosti 1,116 milijona evrov, ki jih moramo pravilno razporediti za obdobje 2014-2020. Na področju okolja imamo pa zadeve tako rangirane. Maksimalna prioriteta je uspešnost kohezijskih projektov, temu smo sedaj tudi ustroj ministrstva prilagodili in tudi način dela na teh področjih gremo na krizno delo, tako da vam moram povedati, meni je dovolj dovoljenja govorenja, da kamorkoli pridem, da mi kdo reče, Arso je kriv, ker tega pa tega ni. Jaz moram reči, v zadnjih dveh tednih smo pa dejansko se poglobili v zadeve in smo ugotovili to, kar smo slutili, da v bistvu ta lepa slovenska navada, da krivce vedno iščeš drugot, je tudi tukaj prisotna. Vsi kohezijski projekti imajo apsolutno prednost. Če kdorkoli ugotovi, da se kar kjerkoli na področju kmetijstva okolja zadeva zaustavlja, če pride informacija v kabinet, se takoj odreagira. To, kar pa se zdaj zadnje tedne dogajalo, da so recimo občine vpile tudi pri predsednici vlade Arso na zavira in smo šli preverjati, niti vlog ni bilo, to pa je sicer tipično slovensko ravnanje, ki pa ga je brez veze, da ga uporabljamo, ker nobenega učinka od tega ne bo. Drugo, kar je pomembno, pa morate vedeti, ministrstvo za kmetijstvo in okolje je izrazito obremenjeno za spori Evropske komisije proti ministrstvu. Teh sporov je v tem trenutku eden manj, kakor je bil pred tremi tedne. Čez dva tedna upam, da bo ta še dva manj, ampak v osnovi je bilo 13 formalnih, ker smo v predkazanskih postopkih oziroma takšni, ker smo plačali, ostalo pa so bili piloti. S tem se ukvarjamo. Ob tem pa se potem po triaži ukvarjamo v bistvu z tem, kaj narediti, da pravilno izpeljemo zaščito ljudi, da bodo dihali kvaliteten zrak. Mi imamo degradirana področja, v tem času se končujejo javne razgrnitve za 7 akcijskih načrtov, tam, kjer imamo največ težav za PM10, torej malimi prašnimi delci, ki so škodljivi, ne, in sedaj so načrti, se končujejo in sedaj zagotavljati moramo za to denar in takšne stvari. Torej, hočem povedati, da dela je relativno dosti, tam, kjer se pa srečujemo, bomo pa pomagali, ker tudi na tem ministrstvu se pa zavedamo, da v tem trenutku smo v času, ko vsako delovno mesto v Sloveniji šteje in ni rezervnih delovnih mest. Hvala. Hvala lepa, gospod minister. Ta vaš poziv in predlog, da nas boste skupaj s kmetijsko-gozdarsko zbornico nekam zaprli, dokler se ne dogovorimo, seveda sprejemamo in upam, da bomo presegli to slovenstvo in se bomo dogovorili, ker res je čas, da se to področje ustrezno, primerno in spodbudno za razvoj, predvsem za razvoj kmetijstva tudi uredi. Preden, da bi nadaljevali, je naš predsednik za promet, gospod Andrej Klobasa, predlagal, da me bo malce nadomestil in bi želel postaviti par vprašanj. Prosim, gospod Klobasa. Mikrofon bo takoj. Pa ne predolgo bi prosil. Na kratko, ste dala nič, če smo 20 let zafurili državo, ne? Težko rešiti na kratko. Lepo zdrav predsedniku državnega zbora Janko Vebro. Lepo zdrav vsem ministrom, lepo zdrav vsem državnim sekretarjem, kakor seveda tudi lepo zdrav obrtnicam in obrtnikom. Seveda tudi našim uslužbencem, ki so nam pomagali in je gonilna sila ste, da smo sploh lahko delali. Ko je predsednica Bratuško je rekla, želje so že davno mimo, sedaj so še samo zahteve, ker želje
so mimo. Ne? Želje že 20 let govorimo, ko je gospod Viran govoril, da vidi dobrega partnera državne zbora, pa drugače glasuje, ne, proti obveznemu članstvu. To je zelo slabo. Ne? Preko bi nadaljeval, moram pa tudi reči, ne, pa javno pohvaliti današnjega predsednika državnega zbora, ki nam je še za časa Pahorje vlade nesebično pomagal pri uresničitvi nekaterih zakonov, posebej pri 30-dnevnem roku plačila, tudi Renato Zatler, javno pohvalimo, Matejo Vraničar, vas, minister Stanko Tepinšek, pa ne moramo, če ste novi, ne? Ampak, da bi bilo tako, ne, sekcija za promet pri obrtni zbornici Slovenije niste za vašimi ukrepi, spoštovani ministri, pripričali. Mi mislimo, da delate slabo, da ste te ukrepe, ki ste jih sprejeli, naredili slabo. Nam je seveda jasno dve stvari, kako bi rešili to državo, pa ni nujno, da imamo prav, tako da, ni nujno, da tudi vi imate narobe. Ne? Pa vendar, če ne pošlihtamo sodstva, če ne pošlihtamo policije, če teh ljudi na bančništvo, ko so naredili namensko napačne odločitve, ne pozaprete, potem tudi se nič ne bo zgodilo. Pa vendar, sekcija za promet je na 20. decembra, tegale aprila, na zbor povabila vse ministre, ključno tudi z gospod Bratušek, pa niti en minister ni prišel. Res pa je, da se je minister za pravosodje, gospod Gregor Virant, upravičil in rekel, da nas v drugi polovici maja sprejme. Res je, da se je minister za zdravstvo upravičil in je tudi napovedal, da nas sprejme. Pa vendar je prav, da poslušate par predlogov, katerih tare, transport in tudi vse ostale dejavnosti so tu noter vključene. Če seveda gospodarstvo, ki se imenuje transport, ne bo delovalo, pa tudi gospodarstvo ostalega dela države ne bo delovalo. Naši problemi so seveda prost dostop do Luke Koper, pridobitev subvencije za Euro 5, EVV in Euro 6 motorje, nadaljne davčne olajšave za investicije, zagotovitev sredstva in mest za male logistične centre, varovalka parkirišča, to tudi gospod minister Židan gre na vašo nekaj, ker rabimo seveda zemljišča. Zmanjševanje omejitev vožnje tovornih vozil na slovenskih cestah, treba se pogovoriti, znižanje glob v cestno-prometni zakonodaji, pa ne mislimo teh, ki danes govorite, da bo treba spremeniti, zaradi tega, da ne bo toliko mrtvih, želimo neke druge. Če je v Nemčiji pa v Avstriji kazen 35 evrov, je pa nam 4200 evrov. Spoštovani gospodje, to ne zdriži dobeden in to je seveda kraja obrtništva, podjetništva in tako dalje. Vračanje trošarine za pogonsko gorivo in gospodarske vozil v celoti, gospa Vraničar, za času prejšnjega ministrovanja ste sprejeli na hitro, da lahko 20% trošarino zamete, brez seveda dogovora z obrtno ali gospodarsko zbornico. Zagotovitev fleksibilne možnosti zaposlovanja voznikov, nasprotovanje zaposlovanja invalidov v cestnem prometu, povejte mi, ki jaz lahko dam invalida v cestnem prometu, naši prevozniki velike kazne že plačujejo, ker jih ne morejo zaposliti, pa še kar vztrajate, pa kar vztrajate. Ne? Omejitev, kar je rekel gospod Sadovnik že večkrat, nelojalne konkurence, pa smo vsem že povedali, učinkovita sodna izvršba neplačil. Če mi 4. januarja 2012 in še 20-krat po testem prosimo predsednico sodišča za elektronske izvršbe, da nas naj za božjo voljo sprejme, pa še do danes ni imela sajta, polje gospod Virant, tam nekje nekaj pri vas, hudo, hudo narobe, ali pa seveda pri pravosodnem ministrstvu. Taksisti so tudi javni prevozniki, ne? To je tudi treba urediti zadevo. Na zboru 24. smo seveda se dogovorili, da pričakujemo do 1.6. nekakšno rešitev ali celo datume. Zdaj pa je že takle tak jutre, bo že 15. ker ko gremo domov, je že ponedeljek. Ne? Če še naprej odlašajo za rešitve in problemov, bomo cestni prevozniki prisiljeni ukrepati tako, da zaščitimo svojo dejavnost, bistvenega pomena. Vi si to
in ta stavek razpravljate, kakor želite in si ga predstavljate, kakor želite. Vendar, boljše je stalno za mizo, kot pa kje druge. Ne? Da bi vas tudi detaljne seznanili z zahtevami, ki so bile na zboru prevoznikov izpostavljene, vas prosimo, da nas čim prej spremete na razgovor. Na tem sestanku želimo, da nas za strani vašega ministrstva konkretno odgovorite, kaj lahko storite z vaše strani, da bodo zahteve slovenskih cestnih prevoznikov razrešene. Če ste poslušali, spoštovani člani vlade in ministri, ko ste med prej se pogovarjal z gospodom Gašper Gašper Mišičem, pa rekel, kaj nisi poklical, pa bi jaz ukrepal. Pa veste, ministri so dolžni gospodarstva nekaj sprejeti. Če jih niso sprejeli, je nekaj hudo narobe v njihovih glavah. Upam, da bodo. Upam, da bodo. In gospa predsednica me tudi obljubila, da bodo. Če ste pa dobro poslušali vse te zahteve, mi želimo se srečati z vsemi ministri, povedati vse probleme, ker nas vso ministrstva tarajo, tudi zdravstvo, če mora moj uslužbenec in moj šofer čakati na neko operacijo pol leta, vete, da strašansko veliki izpad in tu logike ni, ne? Tako šolskega ministrstva, ki nas nekatere stvari tarajo še pa še, ne? Tako seveda kmetijskega, posebej vas, gospod Stepinšek, vašega ministrstva, tako kot od Gregora Viranta, tako kot onega in tako dalje. Vse ministre želimo, da nas spremete, kaj ti dovolje tega, tudi če vlada ne bi delala, pa ja za Božjo voljo, vendar državni uslužbenci morajo delati. Kaj se pa dogaja s temi ljudmi na državnih uradih in na ministrstvih? Se bom končal zdaj lepo za kako sekundo. Pa vendar, nič hudega, ne? Tukaj je eden izmed generalnih problemov. Ljudje na ministrstvih ne delajo in pol reče, ja, ni ministra, ne moramo nič. Ko pa minister pa reče, minister ni podpisal. Ne govorite, ni res, državne službence bote mogli v res spraviti. Hvala lepa. Hvala. Hvala, gospod Andrej Klobasa. Zagotovo bo do te stvari prenešene tudi do pristojnega, bi rekel, prvega pristojnega ministra, ministra za promet, ki tudi za druge zadeve, ki ga žal danes ni z nami. Z nami so seveda tudi ostali, ki bodo te stvari prenesli. Gospod predsednik Kovca je želel nekaj dodati, prosim. Ja, jaz se opravičujem, ampak na tem mestu moram opravičiti ministra za kmetijstvo in okolje, magistra Dejana Židana, ki je že vnaprej napovedal, da ima naprej tekoče obveznosti. Bil je izčrpen, veliko nam je povedal, ampak v tem trenutku nas žal more zapustiti. Če bo še kakšno vprašanje za resor, ki ga pokriva gospod minister, bi prosil, če ga v pisni obliki predate in mu bo potem naknadno izročeno. Gospod minister, izvolite. Bi pa rad na dve stvari kljub vsemu odgovoril. Saj je fino napadat, ne? Pa človek se dobro počuti in čisto nič ne naredi. Ne? Ampak ok, to tudi možen način. Lahko vam povem, kako poteka delo na ministrstvo za kmetijstvo in okolje. Z vsemi asociacijami, za katere smo odgovorni, se v bistvu na neki dosti taki sistematični način dobimo, tudi sedaj se dobivamo, z namenom, da pač dogovorimo, kaj je odprto letos, ker pa želimo letne plane in kaj bomo pač letos naredili. Potem pa to skušamo narediti, zato ker potem gremo na način čekiranja problemov, pa bolj ali manj smo uspešni, vedno pa tudi ne. Ampak potem pogledamo, zakaj ne, in potem to skušamo narediti. Omenili ste me, spoštovani, pri kmetijskih zemljiščih, se čisto dobro ne razumem, ampak če mislite s tem, da boste nekam pokazali s prstom, rekli, tu hoče imeti logistični center, dokler bom jaz minister, tega sigurno ne boste dobili. Ne? Ampak vas bom uspelo v 104 prazne obrtne cone, ki jih imamo, pa na 100.000 hektarjev, ki jih imamo neizkoriščeni, pa so stavljena kmetijska zemljišča, pa vas istočasno spomno. Zato, ker imamo neko čudno navado v Sloveniji, ko rečemo, vsak naj varuje naravne vire, samo jaz ne bom, da mi na leto izgubljamo toliko kmetijskih zemljišč, kot recimo kakšna Nemčija, pa jih ima trikrat več dobrih na glavo kot mi v času druge svetovne vojne do sedaj. To sem želel povedati, pa ker nobenega drugega ni, to bi sicer moral minister za javno upravo povedati. Vi se lahko mislite, da so vsi državni uradniki slabi, se pa izrazito motite. Zelo, zelo se motite. Jaz ne poznam vseh državnih uradnikov v tej državi, poznam pa državne uradnike na kmetijstvu,
za njih lahko rečem, da so eni najboljših državnih uradnikov v Sloveniji, verjetno pa tudi v Evropi, koliko poznam, delajo tudi napake. Res je, da so vsi državni uradniki v Sloveniji prestrašeni zato, ker če majhno napako naredijo, se izkuša kar obesiti sredi Ljubljane in potem se kaj skušajo se tako varovati, kakor bi se vsak delati čim manj. Jaz pa skušam mojim dopovedati, delajte čim več, če se pa kaj zmotite, boste pa popravili. Na okoljskem delu imamo pa neki drugi problem. In sicer to pa je naslednji problem, da za razliko od nekaterih starih politik, ki so pač imeli svojo uradništvo, je na okoljskem delu, pa se politika Evropske komisije strahovito spremenila v zadnjih nekaj, ne vem, petih ali pa osmih letih, kar v praksi pomeni, izrazita količina evropskega pravnega reda se je pojavila. In imamo potem sedaj v uradništvu nemogoče stanje in to stanje je takšno, da najdemo tudi uradnike, ki so nosilci več kot 10 evropskih direktiv. Namreč v Evropi pa velja načelo, da eno direktivo mora vsaj dva para oči obravnavati in dejansko imamo sistem zablokiran, to pa zato, ker v tej državi, ker ne upamo pogledati, kakšno je realno stanje, gremo ves čas na področju uradništva. Uradništvo je edini del javne uprave, ker število zaposlenih iz leta v leto pada. Gremo ves čas tisto, kar je najbolj enostavno, -1%, -1%, -1%. Mimo grede tega verjetno ne veste, ampak na področju kmetijskega uradništva smo samo lansko leto zmanjšali maso plat za nekaj čez 10%, potem pa, ko pa nekatere stvari stojijo, ker ima država politiko, gremo dol, potem pa je, dam pa rekel, poprek mursko nevola v strehe. Ampak smo si jo sami naredili. Hvala. Hvala lepa, gospod minister, za izčrpne odgovore. Dve uri skoraj smo, za koga bi imeli vprašanje? Za gospoda ministra? A je še možno, gospod minister, eno vprašanje za vas? Je možno, jaz si trebalo še enkrat moram biti v Mariboru. Na bom novembra pozdravljal, pa bo kaj. Gledajte, zanima me, kaj boste naredili, da bo postala surovina iz Gozra, kjer se ne mogu navljati, tudi smo gozna in vse te stvari, da bomo ohranili 400 žagarskih obratov, da bomo vsaj reaktivirali propadlo desno industrijo in da ne bomo gradili ali pa dajali subvencije za nova delovna mesta, dajmo probati ta ohran, ki jih imamo. Kaj boste naredili s tem, da boste preprečili neobdelano surovino in biomaso, ki je, vemo, da pri prvi predelavi jo je 50%, tako da moramo prečuvati, na primer, kvotka in pa ne dobivamo vse, veste, kaj mi. Hvala lepa. Jaz bom odgovoril tisto, če dovolite, zakaj sem pristojen, ampak saj se zavedate, ko mene sprašujete ministra za kmetijstvo in okolje, ne pa gospodarskega, to vam govorim samo zato, da se razumemo, zakaj to povem, minister za kmetijstvo je tej državi, podobno kot večini ostalih v Evropi, pristojen za gost in za, temu se reče, dopolnilno dejavnost na kmetih, mi tamo rečemo male žagice, ne. Minister za kmetijstvo ni odgovoren za srednje velike žage, za lesno industrijo in zato, ker nisem pristojen, pa na tem področju ves čas deloma z roko v roki z ministrom za gospodarstvo, vendar vam kljub temu želim povedati, kaj počnem, če lahko, ne. Ukrepi so različni, če pogledamo v gozdu, glede na lastništvo gozda. Namreč v Sloveniji imamo eno veliko težavo in ta težava je, da za razliko od večine ostalih držav, velika večina gozda ni v lasti države. V lasti države je samo slabih 20% in tu imamo letni poseg skoraj na zgornji meji možnega. Ne? Več skoraj da ne moramo posekati, edina težava kar je, ker so sedanje koncesijske pogodbe tako čudno narejene, da ne moramo par stvari ukazati, kar bi lahko, ampak to bomo zdaj preko nadzora skušali urediti. Tam, ker pa imamo potem ves ostali gost, tam pa je težava, ki jo dejansko imamo, to pa je posledica naše strukture, da imamo, to si zamislite, 400 tisoč lastnikov in marsikdo teh lastnikov sploh ne ve, da ima gost, če pa ima gost, pa da je treba nekaj z njim početi. Kaj sedaj počnemo na tem področju? Vlagamo državni denar v to, da se saj kolikor toliko ceste, recimo obnavljajo, vlagamo denar, da tisti, ki so pa in delajo z gozdom, imajo dodatno finančno pomoč države, da pomaga pri tem, da se gost, da se nabavijo gozdni stroji in sedaj bomo šli še v en razpis za združevanje teh lastnikov, da bi skupaj kot neka zadruga recimo delovali in potem tudi skupaj prodajali, da bi spodbudili. Ravno zunaj v tem trenutku, če boste pogledali, je en razpis in to je razpis v gozdne lesne centre na način, ki ga ministrstvo lahko podpre.
V tem trenutku smo dali 6 milijonov gor, torej to je približno za dva gozdno-lesna centra. Če bomo videli, da je interes občin, da to naredijo, bomo zagotovili dodatni denar za dodatne tovrstne razpise. Tisto, kar pa se je z ministrom pogovarjamo oba, ker vemo, kje pa imamo trenutno težavo, to pa je v bistvu, kako narediti eno posebno garantno schemo za tiste, ki imajo žage ali pa lesno industrijo, ker nobena od teh firm več ne more priti do kredita, pa čeprav dobro posluje, sploh ni pomembno, da slabo posluje, enostavno ne more priti do kredita, da bi zagotavljala obratna sredstva za nakup surovine. Bo še mogoče minister ti kaj več o tem povedal, ker to poteka na tvoje ministrstvo. Hvala. Hvala lepa, gospod minister, gospod Stipišnik. Hvala lepa. Tako kot je minister Dejan povedal, problem je žag in vseh podjetij v Sloveniji, da so podkapitalizirana, da imajo premalo lastniškega kapitala in da so danes izredno težki situaciji likvidnostni, da ne morejo nabaviti niti surovine, to se pravi, da nimajo niti finančnih sredstev za obratna sredstva. Zato se pripravlja ukrep, to je shema državne pomoči, nekaj, kar je bilo že prej v zakonu o državni pomoči smo popravili. Dobimo pa tudi mi na ministrstvu za gospodarstvo pisma od teh žag, kakšne probleme imajo. Ne samo, da ne dobijo hladovine, problem je tudi potem z tem, da ne morejo normalno obratovati. In, hvala lepa. In te težave, ki se javljajo, bomo skušali tako kot pri drugem gospodarstvu rešiti v bodoče. Želimo pa celovito reševati, ne samo, da rešujemo ta likvidnostni krč, ki se je pojavil pri podjetjih, ampak tista podjetja, ko stopamo, za tista podjetja želimo najti celovito rešitev, to se pravi, da bodo lahko tudi dolgoročno obstala in to mislim, da je pravi smisel. Bilo je rečen, ti lesni centri, mišljeno jih je 6 v Sloveniji, zdaj bi najprej 2 vzpostavili, vem, da tu gre bolj za spodbujanje in razvoj lesne industrije, ampak ne samo tiste hladovine, ampak komplet lesna industrija, da bi dobili visoko produktivne, visoko zahtevne izdelke. Hvala lepa. Ja, gospod minister, 2 uri je mimo, mislim, da bomo zdržali še nekaj časa. Jaz 3 ministrstva imamo zelo pomembna, ki so zastopana z državnimi sekretarji. Jaz bi predlagal, da najprej poskušamo, da damo besedo še njim in potem na koncu še morda z kakšnim vprašanjem, ker sicer bomo predolgi. Pa bi prišli verjetno na eno najbolj obleganih, najpomembnejših in morda tudi najbolj osovraženih ministrstev, a ne? Ministrstvo za finance, ki bolj pobira kot daje, pravijo, pa vendar ne tako hudo, gospa državna sekretarka, gospa Vraničarjeva. Gre pa za nekaj vprašanj, ki jih imamo tukaj, pa mislim, da o javnem naročanju, o reviziji smo danes že govorili. Jaz menim, da se boste tako vi lotili priprave, kakor sama vlada, da na tem področju vzpostavimo tudi sistem, da ne bomo deležni več tega, kar smo bili v preteklosti, da podizvajalci na koncu niso bili poplačani, tisti, ki so pa seveda dobili v izvedbo delo, pa so pridobili na naslednjem javnem razpisu ponovno novo delo in ponovno ni bilo plačanih veliko podizvajalcev. Pa eno vprašanje, ki lahko da bo pa aktualno jutri. Pojavlja ali pa pripravlja se obdavčitev nepremičnin. Kako v tej pripravi vidite, se pravi, nepremičnine, ki so v funkciji opravljanja dejavnosti. Predvsem, kako bo reševana ali boste upoštevali specifiko, da se v določeni nepremičnini nahaja in bivalni in poslovni prostor. Tudi te stvari, ki so
so izredno pomembna vprašanja, predvsem strani obrti in malega podjetništva, kajti prevelika davčna bremenitev bi lahko še dodatno poslabšala konkurenčnost našega malega gospodarstva. Seveda, poleg vsega ostalega, kar ste želela in pripravila povedati, prosim, če morda tudi o tem na koncu nekaj. Hvala lepa. Hvala lepa za besedo, pa da začnem na malo bolj šegav način. Zadnja leta je Ministrstvo za finance kritizirano, češ da deli preveč, pa premalo pobere, tako da ne drži čist tista teza na začetku, da pač samo pobiramo in nič ne dajemo. Treba je najdeti seveda ravnotežje in na dolgi rok je dejstvo, da več kot ustvarimo, ne moramo potrošiti. Po drugi strani je pa tudi res, da smo dolžni v bistvu skleniti neko splošen konsens, katere so tiste javne zadeve oziroma skupne potrebe, ki jih želimo sfinancirati oziroma za katere želimo, da zanje poskrbi država oziroma druge javne blagajne in potem se moramo v bistvu na drugi strani tudi dogovoriti, kako bomo te blagajne napolnili, da bomo tisto, kar želimo skupaj sfinancirati, tudi lahko sfinancirali. O nalogah, ki so v letošnjem letu pred Ministrstvom za finance oziroma pred vlado, pa jih mora Ministrstvo za finance skoordinirati, ste slišali zelo veliko že v uvodnem nastopu predsednice. Te naloge so seveda naša prva prioriteta, ker predstavljajo v bistvu tisti splošni okvir, ki ga potrebuje celotno gospodarsko in pa družbeno okolje, da lahko v bistvu postavimo temelje, na katerih izplavamo iz te krize oziroma se odženemo v ponovn nek gospodarski zagon. Seveda pa vključujejo ta prizadevanja tudi specifične rešitve, ki morajo veljati za mala oziroma mikro podjetja ali pa rečemo drugače mala in mikro gospodarske subjekte. V tem kontekstu si je seveda ta zbir idej, zahtev, predlogov lahko odlično izhodišče za pogovor. Vsekakor pa ne štejem tega pogovora kot nekaj, kjer gremo po principu, tole so naše zahteve, sprejmite jih v celoti, nič manj od tega ni za nas sprejemljivo. Zame so tu dejansko izhodišča za pogovore, da se poišče ustrezna rešitev. Ponekod imate vi drugačen pogled na posamezen problem, kot ga imamo mi, ki moramo skrbeti kljub samo tudi za polnjenje državne blagajne in tukaj se ta moj rečmo komentar se nanaša predvsem na tisto množico zahtev, ki se v dokumentu pojavljajo na področju davčnega sistema. Ni moj namen danes, da se opredeljujem do posameznih predlogov, ki so zajeti v tem dokumentu, ampak je bolj predlog oziroma poziv, kako pristopati k reševanju teh zahtev. Kot rečeno, vidim te zahteve kot izhodišče za pogovore, strukturirane v manjših skupinah in samo na ta način se lahko najde rešitve, ki bodo strokovno utemeljene in bodo hkrati tudi skladne z po eni strani temeljnimi cilji, ki jih želimo z našimi aktivnostmi doseči, po drugi strani pa tudi s tistimi temeljnimi načeli, ki jih moramo na področjih, ki jih urejamo, kljub samo spoštovati. Če se dotaknem javnih naročil, ki so bila omenjena v konkretnem vprašanju, na področju direktnih plačil pod izvajalcem je bilo v slovenskem pravnem sistemu javnega naročanja že veliko narejenega v preteklih letih, in treba je pogledati v bistvu, ali je tukaj resnično potrebna še kakršnakoli zakonska dopolnitev, ali so potrebne izboljšave na izvedbeni ravni. Mene namreč tako na tem področju, kot tudi na davčnem področju moti predvsem pogosto spreminjanje zakonodaje. S tem ustvarjamo ekstremno nestabilnost
ki povzroča v bistvu po drugi strani tudi neprivlačnost slovenskega poslovnega okolja za nove podjetniške inicijative. Po drugi strani, kar se tiče obdavčitve nepremičnin, na podlagi odločitve, ki je bila včeraj sprejeta, bo ministrstvo začelo oziroma nekje nadaljevalo pogovore in pa javno obravnavo predloga zakona o davku na nepremičnine. Osnutek zakona je pripravljen, tako da računam, da bomo v kratkem to javno razpravo začeli in v tem okviru tudi pogledali, ali so rešitve, ki so predlagane za posamezno področje, ustrezne ali jih je mogoče na kakršenkoli način nadgraditi. Zaenkrat lahko rečem, da je za nepremičnine v funkciji upravljanja dejavnosti predvidena nižja obdavčitev kot za recimo nekatere druge nepremičnine. Določena diferenciacija je tu možna in dopustna. Koliko daleč bo šla ta diferenciacija, pa je odvisno po eni strani od dogovora, po drugi strani pa tudi od možnosti, ki jih imamo, da sistema ne naredimo preveč zapletenega. Hvala lepa. Uprostite, okay. Samo še kratek odziv na izvajanje gospoda Klobase. Dejansko je Slovenija zagotavlja za tako imenovani komercialni dizel polno vračilo trošarine do tistega minimuma, kolikor je po evropski zakonodaji dopustno in tega v sedanjem obdobju nimamo namena spreminjati. Res je, da obstoji zakonsko pooblastilo v zakonu o trošarinah, da se lahko ukrepa tudi na tem področju, vendar pa se zavedamo, da ukrepanje na področju zmanjševanja vračil, bodi si za komercialni dizel, bodi si za stacionarne stroje ali pa za kmetijsko-gozdarsko mehanizacijo, da je to lahko v bistvu samo ukrep v skrajni sili, ki se ga mora uporabljati v bistvu zelo previdno, ker ima lahko v bistvu hude negativne posledice. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa državna sekretarka. Moram reči, zelo pozorno sem bil, to se pravi, da ni vprašanje, ne bo naletelo na gluha ušesa, že sedaj, ko pripravljate, se pravi, posebej obravnavate nepremičnine, ki so v poslovni funkciji. Pa bi predlagal, da nadaljujemo. Specifika obrti in malega gospodarstva je potreba po kadrih. Po kadrih, ki seveda pridejo šol in znajo nekaj napraviti, znajo delati. Moram reči, ko sem prebiral reformne dokumente, sem z veseljem ugotovil zapisano, da se pripravlja tudi določene spremembe na področju poklicnega in strokovnega izobraževanja, prav v tej smeri kvalitetnejšega izobraževanja na tem področju. Kako pravzaprav vi na ministrstvu vidite to zadevo, v kateri smeri menite, da bi zadeve bilo potrebno spremeniti? Drugo, ali na kak način gledate tudi funkcijo zbornice, predvsem funkcijo obrtno-podjetniške zbornice sedaj, ko bo nastoplo prostovoljno članstvo na eni strani glede izvajanja javnih pooblastil na tem področju, ki jih enostavno ni možno zaračunati učencem in dijakom in študentom, in na drugi strani, če bomo želeli privabiti čim več mladih tudi v smer izobraževanja na področju poklicnega in strokovnega izobraževanja, bo potrebno vlagati tudi veliko v promocijo tega. Zbornica je v preteklosti veliko sredstev skupaj z območnimi zbornicami vložila tudi v promocijo poklicnega in strokovnega izobraževanja. Vsi podatki so bili dani v preteklem letu na razpolago tudi vašemu ministrstvu. Morda par besed o tem in seveda tudi o tistem, kar ste sicer nameraval, gospod državni sekretar, povedati. Prosim.
Ja. Lepo pozdravljeni še z moje strani. Najlepše hvala za besedo in za ta vprašanja. Zdaj, če začnem pri odnosu do zbornice pa pri vašem statusu, bi rekel, da pač na ministrstvu vidimo obrtno zbornico tudi po ukinitvi obveznega članstva kot zelo pomembnega in koristnega partnerja na področju seveda sodelovanja med izobraževanjem in, bom rekel, obrtjo oziroma zaposlovanjem, seveda predvsem na področju prehoda kadrov v zaposlitev in zagotavljanja ustreznega kadra za potrebe, ki jih imate. Kot veste, tiste dejavnosti na vašem področju, ki ste jih prej financirali iz obvezne članarine in se dotikajo našega sodelovanja po obrtnem zakonu, pač bi naj sredstva za izvajanje teh nalog zagotovilo ministrstvo za gospodarstvo, program sam pa bi moral uskladiti z ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport in ministrstvom za gospodarstvo. Ta naloga nas čaka še do jeseni, ampak jaz sem prepričan, da se bomo ustrezno odgovorili, tako da pač te vsebine ne bodo pač prikrajšene oziroma da tako kot ste vi že rekli, ne, dijaki in ostali ne bodo zaradi tega prikrajšeni. Zdaj, tisto, kar mi lahko, bom rekel, neposredno vam pomagamo v finančnem smislu, se vidi predvsem pri programih, ki jih sofinanciramo iz evropskih sredstev, konkretno iz Evropskega socialnega sklada. Vi veste, da dajemo spodbude za izvajanje praktičnega usposabljanja z delom. Po našem mnenju se je ta ukrep izkazal za kar učinkovit, ker tako informacijo imamo tudi strani šol in dijakov, vi boste povedali, kako ga sami vidite. Tukaj imamo manjšo težavo, da se seveda pač obstoječa finančna perspektiva evropska zaključuje in da moramo nekako zagotoviti sredstva za čim bolj mehek prihod, predno se začne nov večletni finančni okvir, da seveda na tem področju ne bi bilo prevelikega razkoraka med potrebami pa med zagotovljenimi sredstvi. Zdaj v letih 12 in 13, kot veste, smo s istimi sredstvi usposabljali tudi mentorje pri delodajalcih, usposobili smo jih več kot 1000, naša ciljna številka je bila nekje 1800. Vse to pa kaže, da seveda si prizadevamo povezati izobraževalni sistem na srednješolskem izobraževanju s potrebami pač obrti oziroma vas kot delodajalcev. Tukaj bi vas predvsem prosili, da ko se bomo pač prvič, bom rekel, srečali zelo konkretno na teh vprašanjih, da bi zavzeli vi, kar bi nam zelo koristilo, tudi eno jasno stališče glede sistema tako imenovanega 3+2. Ne? Tukaj je pač zbornica, kot sami veste, imela v preteklosti pač različna stališča. Zdaj neke zahteve so, da se zmanjša pač ta možnost za vpis v +2, ker je pač seveda zaradi tega, ker je pač gospodarski položaj taka, ne, in je zaposlitev oziroma prostih delovnih mest malo, je interes velik pač pri vseh, da se vpisujejo v nadaljne stopnje izobraževanja in pač verjetno se vi soočate s prilivom delavcev, z manjšenim prilivom delavcev s triletno šolo, ne. Po drugi strani pa smo se v posamičnih primerih, ko smo pa zmanjševali oddelke, recimo v Novem mestu pa tudi pač srečali z protesti z vaše strani, ker ste menili, da na ta način zmanjšujemo možnosti izobraževanja. Tako da na tem področju bi vas res prosil za neko, bom rekel, trdno stališče, ker bo po nam dosti lažje načrtovati. Obljubimo, da vam bomo šli nasproti glede programske strukture. Jaz se strinjam pač z vami, da je ta preveč razdrobljena, da bi morali imeti manj programov, mogoče z notranjo členitvijo ali pa z modularnim pač pristopom. Sedaj imamo namreč cirka 43-letnih programov pa cirka 44-letnih programov, to je verjetno preveč, ampak to ne gre čez noč. Tisto, kar mi, bom rekel, delamo že sedaj, je, da smo že pri letošnjem vpisu v srednje poklicne izobraževanje pač poskusali neke korake narediti, ki bi v enem, dveh šolskih letih privedli do tega, da bi izvedli tu neko racionalizacijo,
Seveda to ne pomeni pač zapiranje šol, kar počes ali pa ukinjanje oddelkov, ampak pač, da bi združvali tiste šole, ki nekako imajo sorodne programe in probali z tega narediti neke sinergijske učinke. Pri tem pa seveda računamo na vaše aktivno sodelovanje, tudi kar se tiče prenove pač učnih načrtov. Ena tema, ki vas gotovo zanima, tudi so mojsterski izpiti. Tukaj smo pripravljeni skupaj s Centrom za poklicno izobraževanje, ki je nekak naš glavni izvajalski zavod na tem področju, da se z vami zelo hitro usedemo in da pristopimo k prenovi teh mojsterskih izpitov. Bi vas pa želel vprašati, zdaj ta vprašanja, ki jih jaz naslavljam, ne pričakujem, da boste danes dali odgovor, ampak sam hočem odgovoriti na to vašo pobudo, da pač, ki ste me vprašali, kaj načrtujemo. Skratka, želel bi se srečati z vami tudi na temo pač morebitne ponovne uvedbe dualnega sistema. Ne? To je pa res strateško vprašanje in tle pač rabimo absolutno soglasje vseh deležnikov prve vrste delodajalcev, ker vemo, kaj vse za sabo to tudi potegne. Če pa poskušam počasi skleniti, je pa naša usmeritev nekak ta, da seveda mi se zavedamo potrebe, da gre sta izobraževalni sistem in pač delodajalske organizacije, še posebej na področju obrti, kaj se tiče poklicnega izobraževanja v roki. Zavedamo se tudi, da so, bom rekel, nacionalna sredstva v okviru proračuna omejena in da moramo iskati možnosti, da bi čim več tako imenovanih evropskih sredstev namenili za te potrebe. Mislimo, da smo v obstoječi finančni perspektivi nekatere korake v to smer naredili, ki bi jih želeli v novi perspektivi še nadgraditi. Želimo se usmeriti predvsem na področje pridobivanja kvalifikacij, kar razumem, da je tudi vaša težnja, in na drugi strani seveda v sodelovanju z ministrstvom za delo, tudi na področju zaposlovanja, se pravi prehajanje v zaposlitev, pridobivanje delovnih izkušenj in potem tudi pač konkretno zaposlitev. Po drugi strani pa bi seveda želeli z nekim pač aktivnim dialogom z vami tudi izobraževalne programe čim bolj prilagoditi tako, da bi bili pač zanimivi za mlade, za vpis in da bi nekako tudi vam zagotavljali potem delavce s takim profilom, kot jih potrebujete. Če mogoče za konec samo še glede promocije, se zavedamo pomena pač promocije, zavedamo se tudi, da mogoče v preteklosti ta promocija glede na vložena sredstva ni dosegla tako dobrih učinkov, kot bi jih lahko, če bi tukaj šlo za tesnejše sodelovanje pač med obrtno zbornico in CPI-om in ministrstvom. Na tem področju si želimo pač narediti premik naprej. V vsakem primeru pa se nam zdi, da je promocija lahko učinkovita samo, če je potem zadaj podprta tudi z drugimi ukrepi, ki dejansko zagotavljajo pač bom rekel, ne samo vpis v izobraževalne programe, ampak potem tudi uspešno dokončanje leteh in prehod v zaposlitev. Čisto za konec mogoče en primer. Danes smo na odboru za evropske zadeve v državnem zboru poslušali eno razpravo na temo, pač, da je problem na Kočevskem, ker ni pač programov za izobraževanje za obdelavo lesa. In pač tematika je nanesla tudi na to, kar smo se pogovarjali že danes tu pri vas, ampak recimo srednja šola Kočevje ima dva programa, ki pač zadevata obdelavo lesa, eno je oblikovalec lesa, eno je mizar. Lahko vam povem, da za leto smo prijeli 8 prijav na prvi program in 4 prijave na drug program. Tle gotovo je pač nek razkorak, ne, med tem, kar si predstavljamo, da je pač lesna industrija nekaj, kar bi morali v Sloveniji spodbujati in ima perspektivo in med očitno percepcijo med mladimi za te poklice. Tako da jaz vam lahko obljubim en konstruktivni dialog in sodelovanje in pa ne moti nas, da vi govorite o zahtevah, ker razumemo, da so pač zahteve mišljene dobro namerno in tudi z naše strani lahko računate na polno sodelovanje. Hvala. Hvala lepa. Ja, reči moram, da sistem izobraževanja je izredno pomemben. Vloga zbornic je v tem sistemu zelo pomembna. Danes je bilo parkrat omenjena Nemčija. Tudi sam naš resorni minister, gospod Stepišnik, je posebej omenil pozitivno izkušnjo, ki jo je imel. Reči moramo, da
če proučujemo šolski sistem, vlogo zbornic, vlogo delodajalcev preko zbornic in vplivanja na ta šolski sistem in brezposelnost mladih na teh področjih, ugotovimo, da tam, kjer imamo ta prave javnopravne zbornice, ala po nemškem modelu, šolski sistem, ta prav sodelovanje, ta pravo, imamo najmanjšo število brezposelnih mladih in je to v sedanji gospodarski situaciji največji garant, ko se konča šolanje, da se najde seveda tudi zaposlitev. Podatki seveda to kažejo. Jaz moram reči, da sem letos marca prisostoval otvoritvi mednarodnega obrtnega sejma v Münchnu, kjer je zvezni nemški gospodarski minister prav na to temo dal poseben velik podarek in moram reči, da je glede na nekatera izhodišča, ki jih je pred njim izpostavil v govoru generalni sekretar OECD-a, potolko do gležnjev z rezultati in z številkami. Zagotovo je velikega pomena šolstvo, velikega pomena je seveda zaposlovanje in velikega pomena so tudi spodbude delodajalcem, ki vzamejo na praktičen del te učence in jaz bi ob to priliko izrabil in se v imenu obrtno-podjetniške zbornice, gospod minister, iskreno se vam zahvaljujem za podpis dogovora, da bomo tudi v letošnjem letu lahko sofinancirali tiste naše člane, ki so sprejeli dijake na izobraževanje. Par dni nazaj je, kar sva z ministrom podpisala ta dogovor, iskrena hvala. Seveda, na koncu se vsa ta veriga konča tam, kjer je potrebno zadeve zaposliti, tam, kjer je potrebno ustvariti, bi rekel, pogoje za zaposlovanje, prijazne pogoje tudi za delovno okolje, tako delavcev in ne nazadnje tudi prijazno ali bi rekel sprejemljivo okolje delodajalcev, ki seveda zaposlujejo delavce. Gospod državni sekretar, zagotovo ste seznanjeni s tem, da naši člani niso najbolj zadovoljni z delovnopravno reformo, ker ni bilo odpravljenih nekaterih stvari, ki so v večini evropskih držav popolnoma neznane. Ali menite, da boste po opravljeni reviziji te delovne zakonodaje lahko pričeli ponovno postopek reforme na tem področju strani, bi rekel, predvsem obrti in malega gospodarstva ocenjujemo, če želimo spostaviti tudi na tem področju spodbudne vzvode za razvoj, da je to nujno potrebno. Prosim, pa seveda tudi vse drugo, kar bi želel povedati gospod državni sekretar. Prosim. Hvala lepa za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Zdaj začeli smo točno na tisti točki ali pa na nek način končali pri Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, ki tako kot vi, ki nekako delujete v realnem sektorju, tudi ministrstvo v tem času čuti največji pritisk, ker imamo res rekordno brezposelnost. Govorili smo ravno o mladih v povezavi s tem, kar nam sedaj podatki kažejo in ko stopamo v pogajanja z Evropsko komisijo, da bi pridobili še več možnosti za črpanje sredstva prav za zaposlovanje mladih, vidimo, da nam je brezposelnost mladih med 20. in 25. letom zarasla že čez 25% in to so zaskrbljujoči podatki. To, kar se je zadnje leto zgodilo v bistvu z vsem tem nekako posledičnim dogajanjem krize, je pač pripeljalo do tega, da nekih samo pogovorov ne bo več mogoče delati, ampak bo treba ustvarjati programe in pa seveda ustrezno okolje, da zaposlimo čim več mladih ljudi. Zdaj pa kako naprej? Spraševali ste o zakonu o delovnih razmerjih in seveda o pokojninski reformi, ki bi jo tukaj navezal zraven. Dejstvo je, da smo pokojninsko reformo sprejeli v lanskem letu, da smo načrtovali, da bi pokojninska reforma bila vzdržna do leta 2020. Nekateri podatki kažejo, da bomo zelo hitro morali prečistiti to zgodbo in sploh videti, ali to drži.
Zato bomo mi v letu 2013 videli, kaj se za to pokojninsko reformo dogaja, v letu 2014 pa že pripravili dokument, ki bo prejudiciral, kaj se bo dogajalo po letu 2020. Evropska komisija namreč pričakuje zelo jasno percepcijo demografskih sprememb vse do leta 2060 in tu moramo biti pripravljeni, da ne bomo postavljeni v situacijo, tako kot smo bili sedaj, ko smo pokojninsko reformo sprejemali v bistvu v čisto zadnjem trenutku in mogoče nismo dosegli tega, kar smo si želeli. Kar se tiče ZDR-a, v redu, korak naprej je bil narejen, kljub temu pa smo že imenovali skupino na ministrstvu, ki bo spremljala predvsem tri področja, to, kar zadeva tudi vas, to je predvsem področje zmanjševanja segmentacije, fleksibilnost, to, kar je ključnega pomena, in pa seveda zaščita pravic. Tukaj lahko danes z zagotovostjo rečem, da gremo z polno mero naprej z sprejemanjem zakona o preprečevanju dela na črno in zaposlovanja. Imeli smo priložnost en korak v tej smeri že narediti, pa nam žal ni uspelo. Kljub seveda tudi vaši podpori in podpori socialnih partnerjev, mogoče poziv, da mi bomo sicer naredili en del, upamo pa, da bodo stvari sprejete tudi v državnem zboru in da naredimo korak naprej. V povezavi s tem gremo v reformo inšpektorata za delo, tako da bomo lahko na tem področju malo bolj učinkoviti, ker drugače nam stvari uhajajo. In kot drugo, med vašimi pobudami ali zahtevami, idejami, jaz jih imenujem kot cel sklop, ker je pač prav, da nekdo, ki dela na terenu iz prve roke, pove, kaj bi želel videti. Ko govorite o davčnih olajšavah za zaposlovanje, apropo aktivni politiki zaposlovanja, se vidi, da je aktivna politika zaposlovanja sedaj, ko je spremenjena, se pravi, ko ima vzvode v programih, ki so bolj učinkoviti, ne samo zato, da denar pač podelimo, zato, da se nekdo samo zaposli ali da imamo nek projekt. Delamo namreč zdaj programe skupaj z subvencioniranjem mentorjev, pri samozaposlovanju, potem so tu projekti Prava ideja, Prvi izziv, Podjetno v svet podjetništva, še več bo tega v prihodnje, subvencionirali bomo tudi zaposlovanje starejših oseb, tako da nekaj od tega bo sigurno deležno tudi gospodarstvo, kar pa je ključnega pomena. Ministrstvo za delo ne more direktno ustvarjati delovnih mest, lahko pa ustvari čim več pogojev programov in s tem tudi seveda pomaga. Ker vem, da zaključujemo, bi samo rad tri stvari še povedal. Vidimo na ministrstvu eno izjemno priložnost tudi v socialnem podjetništvu in da se razumemo, socialno podjetništvo v prvi meri ne deluje zgolj kot socialno podjetje, ampak ima veliko priložnosti. V Evropi se je že pokazalo, da je velik procent prebivalstva zaposlen v socialnem podjetništvu. Socialno podjetništvo enako nastopa na trgu, mogoče pri razporejanju dobička drugačna miselnost ali pa potek. Kljub temu pa vidimo eno priložnost, da skozi spodbude dajemo priložnost tudi takšnim oblikam zaposlovanja. Odpirali bomo zakon o štipendiranju, kadrovsko štipendiranje nas predvsem uči skozi vsa ta leta, ker vidimo tudi tu veliko priložnosti ob seveda subvencioniranju teh kadrovskih štipendij strani države. Nadzor nad javnimi deli, kot veste, je kar nekaj razpisa bilo v prejšnjem letu, v letošnjem letu smo razpis ponovili oziroma zagotovili več sredstev. Želimo si večjega nadzora in da bo na koncu spet, tako kot smo dali, učinek večji. Tako da vse skupaj, če pogledamo, glede na vaše ideje, zahteve, so se nekatere stvari že premaknile. Verjamem pa, da ne glede na politično opcijo je treba stvari še premakniti naprej, tako da isto z strani našega ministrstva pobuda, da se usedemo skupaj čim prej, da pogledamo, kaj se še da spremeniti, predvsem ob tem podpornem okolju, ki ga pač gospodarstvo na nek način nujno potrebuje, ne? Ker tudi, če je denarja za programe ne bo, ne, potem ne bomo mogli ustvarjati pogoje za nova delovna mesta, to je pa pač ključno. Ne? To, kar imaš, lahko razdeliš in na tem prvem delu moramo še veliko narediti. Toliko, no, za začetek. Hvala. Ja, gospod državni sekretar Livanič, najlepša hvala. Ker precej časa smo izčrpali, če je morda kakšno konkretno vprašanje, ki še ni bilo zajeto in lahko dobimo odgovor. Gospod Aleš Pulko se je javil. Še dva vprašanja mogoče. Opa, gospod Pulko, a lahko gospod Meh prej, pa potem vi. Pardon, ma že. Ja, ja, lepo zdrav.
Pozdrav predsedniku Obrtne zbornice Slovenije, pozdrav ministrom, pozdrav predsedniku državnega zbora in vsem ostalim prisotnim. Jaz bom zelo konkreten in ne bom veliko govoril. Sem Branko Meh, predsednik Obrtne zbornice Velenje. Imam, kar bi na področju gospodarstva bi lahko malega gospodarstva govoril uro ali še več, kaj na stare, ampak govoril bom predvsem o dveh zadevah. Zadevah odpravnin. Kar se tiče odpravnine, to imamo obrtniki, ko pridemo v težave, velike težave. In ta obrtna zbornica je predlagala, da bi ustanovili sklad, katerega bi v ta sklad financirali neki država, delodajalci, nekaj malega pa tudi zaposleni. Samo iz tega sklada žal ni bilo nič. To je eden izmed razlogov, zakaj delodajalci se bojimo zaposlovati. Bojimo zato, ker če pridemo v težave, nimamo sredstev, da bi izplačali te odpravnine. Druga težava, katera je tu, je pa težava, če ni vse v skladu iz varstva pri delu, potem mora delodajalec mali plačati bolnišnično zdravljenje, vključno za operacijo in vse, in to ga lahko stane vse svoje premoženje in tudi naslednje generacije. Jaz bi predlagal, da naredimo na teh dveh segmentih, da ustanovimo sklade, seveda, da vi z zakonom država, vlada določi nek procent tem našim obrtnikom, podjetnikom oziroma to in da te sklade mi plačujemo in če pride do teh težav, potem da se lahko črpa iz tega sklada. Pripombo bi pa, ko je rekel gospod Stepišnik, minister za gospodarstvo, da bojo pomagali obrtni zbornici, tu je zdaj to, ti skladi so lahko na naši obrtni zbornici. Hvala lepa. Hvala za vprašanje. Jaz bi predlagal, da še poda vprašanje gospod Aleš Pulko. Prosim. Ja, hvala lepa za besedo, spoštovani cenjen politični zbor. Moram reči, spoštovan minister, magister Stepišnik, da sem iz vaših besed izzval ali pa na nek način razumel in videl, da ste gospodarstvenik. In bi rekel, da sem v tem trenutku zadovoljen s tem in upam, da ta mesec pa pol, ki ste rekli, da ste ga preživeli na ministrstvu, ne bo razblinil in pa nadaljevanje, ki ga boste seveda vašega gospodarskega čuta. Mnogi med vami so to mislili, da so, vendar niso bili, vi ste. Edina stvar, ki me na nek način mogoče malenko skrbi pri vas, je ta, da prihajate ali pa ste izhajali iz enega velikega podjetja, da poznate težave in pa v bistvu poglede na takšno podjetje. Verjamem, da ste imeli veliko podizvajalcev malih, srednjih podjetij, vendar na nek način vodenje, upravljanje in pa menedžiranje nekega manjšega podjetja je nekoliko drugačno. Upam, da ne boste pozabili, da manjšo podjetje potrebuje drugačno skrb, da ga je treba drugače držati za roko, takrat, ko ima težave in slovensko malo in srednje podjetništvo je danes v velikih težavah. S tem, ko država in verjamem, pa tudi v končni fazi podpiram, na nek način nudi pomoč enemu, dvem, trem velikim podjetjem, kot je naprimer Cimos, naredi ogromno, zagotovo. Zavedati pa se moramo nekaj, da konkretno v primeru Cimosa pri skoraj 9000 zaposlenih, jih je v Sloveniji samo 3600, vse ostalo izven meja, da če to razdelimo, ali pa če to pogledamo v zbornici, iz katere prihajam, iz Mariborske, ki ima nekje 3000 članov, imamo tudi 9000 delavcev zaposlenih v tem bazenu. 300 milijonov evrov, ki jih bo dobil Cimos in nekaj drobnega, ki bi ga lahko ali moralo dobiti naše gospodarstvo v našem okolju, bi naredilo zagotovo zelo primerljive učinke. Smo bolj angažirani, ne odhajamo domov in puščamo težave v firmah, kot se to dogaja, mogoče drugje, in smo v bistvu bolj kreativni v teh zgodbah. Tako da bi vas prosil, da tudi na tem segmentu nekaj naredimo, se pravi na pomoči tistega sektorja, realnega. Tukaj smo z realnim svojim premoženjem, svojim kapitalom, seveda tudi zadolženi, naše bilance danes več niso takšne, kot so bile lani, kot so bile leta 2007. In pa v končni fazi smo realni lastniki, vese, imamo stalno prebivališče, imamo naslov, imamo davčno številko, tudi svojo. Da se nas zelo enostavno rubiti, da se nas zelo enostavno postaviti pod mejo za razliko od nekih večjih podjetij, ki pa to v bistvu ni. Zato bi smatram, ali pa sem prepričan, da bi bilo dobro, da je nekaj podobnih ukrepov tudi za taka podjetja. Se pravi, za manjša,
ki danes trkamo na vrata bank in dobimo vprašanje slabe bonitete, ki danes se prijavljamo na razpise takšnih drugačnih slovenskih podjetniških skladov ali pa drugih agencij, ki nudijo pomoč in smo odbiti zaradi tega, ker je pač naša boniteta, govorim splošno, slabša, kot je bila lani, predlani. Merila so pa ostala enaka in razvoja, mislim, da v tem trenutku ne bo mogoče narediti, če bomo ali pa če bi vi pogledali zgolj in samo na veliko gospodarstvo in pozabili na nek način na malo in srednje gospodarstvo. Cenim to, da ste še danes tukaj z nami, edini minister, si vzel dovolj časa, ste tudi seveda resorni minister in tako tudi prav. Da ne bom predolg, se pravi, ne pozabiti na tisti segment, ki ga je zelo veliko prej je bilo rečeno, sicer v bruto družbenem produktu ne pomenimo toliko, v zaposlovanju pa pomenimo izredno veliko. Mogoče še samo državnemu sekretarju Levaniču, ne vem sicer kakšen napredek je bil narejen za ZDR. Kot delodajalec ga ne vidim, vidim kvečemo korak nazaj. Verjamem, da vidimo ali pa vidite vi z drugačnimi očmi. Tako kot mi vidimo vas in vas jemljamo zgolj kot nujno zlo, tako kot tudi vi nas jemljate kot nujno zlo in mislite, da, ali pa smatrate, da je zlo, da zakonodaja, ki imamo, dobra, da je s tem slovensko gospodarstvo konkurenčno, da smo fleksibilni in vse, kar pač moramo biti, ko pridemo na zunanje tržišče. Vendar ni tako. Mi se moramo zavedati, da vi na eni strani morate polniti državni proračun in vi se morate zavedati, da smo mi tisti, ki generiramo in ustvarjamo skupaj še seveda z ostalim gospodarstvom, pač kapital, s katerim se državni proračun polni. In ko bomo dosegli, zagotovo ne v enem, dveh letih, ko bomo dosegli ravno to, kaj ste pa prej rekel, ne, gospod Levanič, nek uravnotežen pogled na to, kaj je potrebno dati in kaj je potrebno vzeti, bomo uspešni. Danes se bojim, da če bomo, verjamem, da delate na obeh nivojih, ampak če bomo delali zelo veliko na davčnem vidiku in na vidiku omejitev ali pa še dodatnih obremenitev gospodarstva, bo težko, če ne bomo na drugi strani delali izjemno močno, ste popuščali na nivoju komunikacije z sindikati, na nivoju popuščanja javnih uslužbencev. Če vzamem in s tem zaključujem, da ne bom predolg, če vzamem moje ljudi, ki so zaposleni v mojem podjetju in ljudi v javni upravi, se zelo čudim, zakaj ostajajo pri meni. Zelo se čudim. Pa je verjetno mnogo izmed nas takšnih tukaj. Zato je pač potrebno to izenačiti. Nismo zeleni, temno zeleni in pa mogoče črni, ampak smo vsi relativno enake barve in pravice, ki jih imajo delodajalci, pravice, ki jih imajo delodajalci, bi morale biti približno enake. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Pulko. Predlagam, da bi poskušali morda odgovoriti in verjetno je čas takšen, da bi potem zaključili. Gospod predsednik, bo ste vi potem po zaključku poskušal zaključno misel še dati. Prosim, gospod minister, ostali. Hvala lepa. Mogoče za tele odpravnine pa zdravstveno zavarovanje skladi, ki so, mislim, da je to dobra ideja in to je potrebno preučiti in mi smo pripravljeni tle zraven sodelovati. Za drugo vprašanje, kar je skrb za mala podjetja oziroma za mikropodjetja, mislim, da tle zdaj delamo štiri ukrepe. En prvi ukrep je, da napolnimo en, bi rekel, fond, sklad, prisid banki za 150 milijonov evrov za sprostitev tega finančnega krča, predvsem za mikro, mala in srednja podjetja. Drugo, prek SID banke se dela tudi, da se spostavi do 500 milijonov krediti za obratna sredstva komercialnim bankam do podjetij. Tretji paket se dela do 1 milijarde državne pomoči za garancije, poroštva države. In pa četrti, bi rekel, ukrep, fond, misel, kakorkoli hočete, je, da bi se naredil do 1 milijarde shema za reševanje prezadolženih podjetij in neustrezne kapitalske strukture podjetij. Te štiri so dogovorjene v vladi, treba še moso spiliti in SID banko, ker pred nje bi šlo največ, določeni mehanizmi za državno pomoč že obstajajo, ne, verjetno, in tu ne bo treba nič novega delati, tako da jaz mislim, da bo tole v roku meseca dva zaživelo in potem bomo konkretno pristopili še bolj aktivno k reševanjem podjetju, tako kot je bilo recimo Cimos, če hočete, Peko, ki se je prodal s tem, da smo dosti boljše garancije iztržili,
tako se dela danes, Mariborsko livarno, Maribor, Svejo, pa še cel kup podjetij, tem prvem paketu. V glavnem vsak dan dežujejo prošnje na ministrstvo in vsaki s prošnji pristopimo, koliko se da, tako da bi lahko stvari uredili. Vem, da se treba nekaj zapolniti. Država bo reševala predvsem tista podjetja, ki imajo konkurenčno sposobnost za preživetje na daljše razdobje. To se pravi, smisel je ohraniti delovna mesta ali pa spostaviti nova delovna mesta tam, kjer je trg, tam, kjer je tržišče. Tam, kjer pa ni tržišča, potem imamo eno drugo schemo državne pomoči za podjetja, ki so v takih težavah insolventnih, tam je pa manj denarja, ampak vedno, kadar država stopa podjetja, mora najprej in spodbudi najprej lastnike, da dokapitalizirajo, okoliko ti ne morajo, potem banke, v banke, da konvertirajo svoje kredite v lastniške deleže in se bojo ti lastniške deleže verjetno preko agencije odkupili, ali s kakim mezanin kapitalom za določen čas, podrejenim kapitalom stopili v podjetje za določeno dobo 5 ali 10 let, da se struktura zboljša in pa tisto, pomagati se želi predvsem, še enkrat podarjam, podjetjem, to so izvozna, uspešna podjetja, recimo pa tudi domača podjetja, ki imajo trg, ki imajo kupce. Tam, kjer pa kupcev ni in trga ni, tam je pa ta davkoplačevalski denar, bi rekel, zelo neupravičljivo dajati zraven. Znači, osnovni namen države in cilj je ohranjati delovna mesta in postavljati nova delovna mesta ter večja dodano vrednost na delovno mesto. To pa prek raznih razvojno-raziskovalnih spodbud, javnih razpisov, evropskih sredstev in tako naprej. Hvala. Hvala lepa. Zelo na kratko, mogoče samo kot odziv, ne, ker vas res iskreno ne vidim kot nujno zlo. Ne. Zdaj, v tem mesecu dni, kar sem na tej funkciji, ne, pač je politično tudi korektno, glede na to, kar se je dogajalo v preteklosti, ne, da pač politika zdaj ne pride na oblast in reče, glede, to, kar je v prejšnjem letu bilo narejeno, je bilo vse za nič. Ne. Mi smo zdaj tisti, ki bomo pa odlično naredili naprej. To je pač stvar, ki jo moramo preživeti. Ne. Če bo politika na tak način komunicirala še v prihodnje, potem ne bomo naredili nič, ne bomo trpeli vsi skupaj. Ne. Jaz sem pred tem bil v gospodarstvu, ne, v velikem podjetju, kjer delalo tudi z manjšimi podjetji in vem, kaj potrebuje. Ne, ne bi rabil prevzeti tega, kar sem prevzel, ampak želim pomagati. Upam, da bom vsaj nekaj uspelo z tega, kar se je pač, ker so vaše zahteve, kar je zahteva terena in kar lahko ministrstvo kot tako uresniči v praksi. Ne. Zdaj, iskreno si pa želim, da ne bomo več doživeli tega, kar smo, da smo neke stvari imeli pripravljene pravočasno, pa smo jih pol zaradi višjih interesov, kdo bo koga zrušili ali pa pač nam ni uspelo stvari premakniti naprej. Vem pa, da je stiska, vem, da je stiska velika, ne, in ne glede na to, pač kdo zaseda kak položaj, verjamem, da bo pač dal vse od sebe, da bo premaknil stvari naprej, no, to je pa zdaj vse, kar lahko rečem na toliko. Hvala. Hvala lepa, spoštovani. Izčrpali smo čas, ki nam je bil na voljo, nekakor pa ne tudi vseh tem za razgovor, ki bi jih še želeli načeti. Ampak ne glede na vse, poslušali smo se in upam, da smo se tudi slišali in dobro razumeli. Vsa povabila za nadaljne razgovore bomo seveda s pridom izkoristili in vsa vprašanja, tudi ki ste jih posredovali, bodo aktualizirana in dostavljena predstavnikom vlade. Ob tej priložnosti se bi res iskreno zahvalil vsem za konstruktiven prispevek k temu našemu forumu. Posebej se bi še zahvalil predsedniku državnega zbora, ki si je res vzel čas in prisluhnil našim zahtevam, kar pa moram reči, da on že ves čas, kar ga poznam, v politični funkciji počne. Še enkrat, gospod predsednik, hvala lepa. Zahvalil se bi tudi našemu resornemu ministru, državnim sekretarkam, državnim sekretarjem in tudi ostalim, direktorju direktorata seveda, povabljeni na naš naslednji forum in upam, iskreno upam, da bomo ob koncu leta izdali tudi kakšno brošuro realizirane želje oziroma zahteve slovenske obrti. To bi najbrž bil naš skupni cilj. Hvala, lep vikend in nasvidenje v novem delovnem tednu.
gospod minister, če se vam ne mudi tu zraven, takoj za steno, imamo malo prigrizka pa kaj vode, ker smo dehidrirani. No, pričakovanja današnjega dneva jih nisem imel dobenih. Jaz sem naprej vedel, da je to poraz za gospodarstvo. Vlada ta nima dobene vizije. Sem se pa potem posamezniki pogovarjal. Del nekih stvari se da seveda rešiti. Del nekih stvari, ki jih imamo v problemih, bo treba seveda s posameznimi ministri se vsest pa to zadevo rešiti. Pa vendar, če bi ta zadeva in če bi nas seveda vlada poslušala, bi ta zadeva lahko bila idealno rešena, enostavno rešena, preprostega razloga, ker če se pravo sodstvo ne pošlihta, če ne bodo zakone se pošlihtali, da bojo lahko sodniki mene, če bom lopov obsodili, če na banki ljudi, ki so nepravilno davali kredite, ne jo zamenjali, ne? Če seveda ni logike, da ima direktor Petrola 360 tisoč evrov bruto plače, ni logike, da ima od Krke 700 tisoč evrov na leto plače, ni logike, da ima direktorica živalskega vrta v Ljubljani 6800 evrov plače, se pravi večjo plačo kot predsednik države, dajte no. In tukaj je seveda vse problem, ne. Tudi meni jasno, da 30% javnega sektora treba odpustiti ali pa jim 30% dati manjšo plačo. Šele takrat, ne, bi seveda ta to gospodarstvo na nek način lahko polnilo ta proračun in bi ta iz tega proračuna lahko seveda vsi na nek normalen način živeli. Seveda treba neke stvari se sest, jih rešiti, ki so specifične za določene obrti, vendar vse dejavnosti imajo svoje probleme, enake probleme. To pomeni plačilna nedisciplina, sistemska korupcija in če se to seveda reši, potem se reši vse. In če tega vlada ne želi razumeti, ne. In tudi v Nemčiji pa v Avstriji se pogovarjam, gospodarstveniki, posebej v Avstriji in Nemčiji, govorijo, vlada ne naredi ni česar brez obrtništva, brez zbornic. Tukaj pa se same nekaj delajo, nas sploh ne poslušajo in seveda na koncu so potem takšne rezultate, kot so. Glede na pričakovanja, v bistvu rezultat vsega tega pogovora danes skupaj z vladno ekipo je bil po mojem, tisto, kar sem tudi pričakoval. Se pravi, dosti besedi, dosti obljub, vem pa, da iz preteklosti, ker sem se tudi že v preteklosti odeleževal teh forumov, da je pa seveda, glede na tiste rezultate, ki smo jih iz prejšnjih let videli o uresničenih ciljih, oziroma zahtevah, je pač seveda izplen taki, kot je. Zahteve so realne, zahteve oziroma predlogi so konstruktivni, predlogi prihajajo iz realnega sektorja, sam prihajam iz storitvene dejavnosti, zaposlujem 5 ljudi in vem, kaj to pomeni preživeti iz dneva v dan, se boriti za ljudi in pa tudi nikjer nisem zasledil, da bo vlada pa prevzela oziroma učinkovito varčevala najprej pri sebi. To pogrešam že iz ostalih medijev in tudi danes ni bilo o tem nič govora, ampak varčujejo predvsem, kot vidimo, na in pa seveda obdavčujejo podjetnike oziroma realni sektor tam, kjer še kaj vzeti. Vsakoletni forum, ki smo ga do sedaj izvedli, je predvsem bil pripravljen z namenom, da se vzpostavi komunikacija strani obrtne zbornice z vlado. Glede na to, da imamo sedaj novo vlado in glede na pripravljenost in zasedbo vlade in ministrov in pa seveda tudi predsednika državnega zbora na današnjem forumu, menim, da smo poglaviten cilj dosegli, to je, da se bo prisluhnilo obrti in malemu gospodarstvu, da se je vzpostavil en most medsebojnega sodelovanja in da to predstavlja temelj, da bomo sedaj na po posameznih problemih s posameznimi ministrstvi se pogovorili o realizaciji postavljenih predlogov. Mislim, da je današnji forum obrti in podjetništva izpolnil naša pričakovanja.
Predvidevali smo manjšo udeležbo predstavnikov vlade in ministrstva za voljo splošne gospodarske in finančne krize in za voljo priprav za dialog z Brusljem. No, kar zadeva samo udeležbo, moram reči, da smo izjemno zadovoljni. Seveda smo malo manj zadovoljni z številom obljub, ki smo jih dobili, ampak menim, da je tudi vlada v zadnjem času postala precej realna, manj obeta, manj obljublja, verjamemo pa, da bo tiste obljube, ki nam jih bo dala na podlagi naših zahtev, poizkušala tudi realizirati. Zelo sem vesel, da nam je kar nekaj ministrov oziroma državnih sekretarjev in tudi predsednica vlade izreklo povabila, da se srečamo na ministrstvih in da se srečamo na forumih, ki pravzaprav oblikujejo zakonodajo. To je garancija, da bomo v prihodnosti res uspeli realizirati zahteve slovenske obrti. Seveda se bomo pa skoncentrirali na tiste, za katere bo vlada že vnaprej povedala, da jih bo lahko v teh pogojih realizirala. Tiste, ki bodo že vnaprej obsojeni na neuspeh, bomo pač ohranili kot zahteve, ne bomo pa rinili z glavo skozi zid, ker vemo, da samo z dialogom in sodelovanjem lahko dosežemo skupni cilj, to so pa boljši pogoji za slovensko obrt in podjetništvo. Skratka, v enem stavku, forum je uspel in upam, da bomo na naslednjem forumu imeli približno enake pogoje.